Dobro, ura je tri. Lahko pričnemo z šesto redno sejo občinskega sveta občine Nove na Koroškem. Po točko ena ugotavljamo sklepčnost. 18 prisotnih od 22 občinskih svet je sklepčen. Po točko 2 potrjujemo dnevni red. Predlog dnevnega reda ima 14 točk. Seja, kot vidite, bo danes kar intenzivna. Zato bom jaz skušal nekoliko bolj striktno se držati poslovnika kot ponovadi, da bomo sejo prepeljali do konca. Pri potrditvi dnevnega reda pa bi samo pozoril, da gradivo kot 13. točki, torej predlogi za priznanja in nagrade so na vaših klopeh in pa da smo po pomoti pri kopiranju za sejo pri letnem programu kulture je izpadla predzadnja stran in pa pri letnem programu športa prva stran od točke 8 do 12 in te strani so zdaj na mizi in so torej po pomoti pri kopiranju tehnično gledano izpadle. Odpiram razpravo torej k predlaganemu dnevnemu redu s 14 točkami, kot izhaja iz gradiva. Prosim. Gospod Škafar, gospod od njev. Aha, pardon. Razprava pred dnevnem redu je zdaj. Ja. A razprava pred dnevnem redu ali ste že glasovala? Aha, pardon. Ja, izvolite. Lepo pozdravljeni vsi prisotni. Jaz bi predlagal umik predloga točke, ki govori o spremembi pravilnika o športu. Da mi lahko pomagate, kira točka je to? To je deveta točka, se pravi predlog pravilnika o spremembi pravilnika o sofinanciranju programa športa v javnem interesu v občini Nova na Koroškem. Zakaj? Predlagam, da se ta točka umakne za šeste redne seje. Poglejte, ko je župan imenoval komisijo, bi naj bila ta komisija uravnotežena, se pravi iz predstavnikov športnih klubov, civilne sfere, politike, strokovnih delavcev in tudi strokovnih delavcev občine. Vendar v tem primeru ni bilo tako. V komisiji so bili predstavnik plavalnega kluba, svetnik, sekretarka športne zveze, strokovna sodelavka občine in gospod Aljaš Vrhovnik. Se pravi, v tej komisiji so bili trije, za katere jaz evidentno vem, ki so že od vsega začetka nasprotovali obstoječemu pravilniku in so delali na tem, da se pravilnik spremeni. Ta pravilnik je sedaj spremenjen. Nasprotna stran, ki je zagovarjala obstoječ pravilnik, ni imela možnosti sodelovati pri tem pravilniku in seveda zaradi tega je, govorim o tej neuravnoteženosti komisije. Seveda, če je v komisiji predstavnik enega kluba, bi naj imeli možnost sodelovati v tej komisiji tudi drugi. Mogoče bi še samo povedal, kaj sta pravilnik ukinja oziroma kakve so spremembe. Predlog ukinja stimulacije zveznosti starostnih kategorij. Lanski predlog strokovne komisije, sestavljen iz več predstavnikov, je bil upoštevan, izglasovan in vnesen v pravilnik. To je vsebinska debata. Jaz bi rad povedal, zakaj boste želim proti, če bo točka. Jaz nisem proti. Jaz predlagam omik točke in je moram utemeljiti. Zakaj to predlagam? Vse nič kaj drugega. Se pravi, da lansko leto je bil ta pravilnik upoštevan in je bil sestavljen iz večjih predstavnikov športnih klubov. Predlog te komisije pomeni nagrajevanje športnih društev, ki nimajo vseh starostnih kategorij in kaznovanje vseh tistih, ki vzgajajo in delajo z vsemi starostnimi kategorijami. Se pravi, nov pravilnik določene stvari jemlje vsem tistim, ki so to pravico že imeli. Predlog destimulira športna društva, ki v svoje vrste vključujejo občane občine Ravne na Koroškem. Občane občine Ravne na Koroškem bodo pri prijavah in vrednotenem programu imeli manjšo težo kot doslej. Glede na to, da se odloča o sredstvih občana občine Ravne na Koroškem, bi morali imeti občani večjo, ne manjšo, ampak izključujočo oziroma izključno težo. Predlog kaznuje vse kolektivne športe, najhuje kadetske in mladinske kategorije. Veljavni pravilnik priznava približno enakovredno število točk za materialne stroške za vsakega posameznika katerekoli športne panoge. Novi predlog zmanjšuje utež teh točk, kar gre na škodo kolektivnim športnim panogam. Pri kategorijah kadetov in mladincev pa jih celo ukinja. Zopet na škodo kolektivnih športov.
omogoča, da se športnik individualne športne panoge točkuje tako, da je vreden veliko več kot športnik kolektivnega športa. Če upoštevamo multidisciplinarnost individualnih športov, pa se lahko ta večkratnik še poveča. Predlog favorizira zgolj eno športno panogo. Predlog pomeni, da bo športno društvo izključno iz športne panoge po določenih kriterijih pridobilo 90% ali več doseženih točk, ki jih bodo dosegla vsa športna društva skupaj. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker praksa v zadnjih let to kaže in je to evidentno. Kolektivne športne panoge pa praviloma za te točke ne morejo kandidirati. Predvsem je pa problem tem, da ta pravilnik zopet vnaša nemir v športno sfero, nemir v občino Ravne in mislimo, da je prav, ne govorim samo o tem delu, ta pravilnik, ki je obstoječ pravilnik, ni najboljši. Obstoječi pravilnik je potrebno spremeniti, s tem se vsi strinjamo. Vendar novi pravilnik ne spreminja ničesar, razen to, da pelje ta novi predlog pravilnika v stanje pred letom 2014. Skratka, jaz apeliram na svetnike, da si vzamemo čas, da se dejansko športna sfera, civilna sfera in tudi občinske službe, mi svetniki, s tem seznanimo, pravilnik na novo sestavimo, da bo pač v skladu z vsemi temi normativi, ki si jih pač mi vsi želimo. Hvala. Hvala, gospodu Milan Škafar. Zdaj sem že vmes hotel intervenirati, no, pa sem zaradi lažjega začetka seje pustil. No. Pet argumentov svoje bilo, da bi glasovali proti pravilniku, ne za umik pravilnika. Za umik pravilnika je v bistvu argument, da je bila komisija neuravnotežena. Jaz sem ta očitek prijel, ampak vendar sem se odločil, da v predlogu dnevnega reda to ohranim, kajti iz evidencije jasno, da je tako občina, kot so tudi Zveza športnih društev pozvala ta šport, torej nogometni klub, da bi sodeloval torej v tej komisiji, ki je vodil podžupan Vrhovnik in da bi dal tudi pisna mnenja na ta pravilnik, ko jih je pozval sedaj izvršni odbor Zveze športnih društev. To dvakrat je nogometni klub, ki je res pa formalno izostal, tu sprejemam del kritike na sebe, ki se je imenal to komisijo, izostal kljub dvema pozivoma, naj sodelujejo torej z nivoja občine in pa z nivoja Zveze športnih društev. Ampak vseeno mislim, da to ni tako tehten razlog, da ne bi danes obravnavali pravilnika in če vas teh pet argumentov seveda prepriča, ko jih je gospod Škafar navedel, pa seveda pomeni, da glasujete proti, kar je pa seveda bistvena razlika v tem, da to sploh ne obravnavamo. Zakaj pa to obravnavamo, pa zakaj sploh na dnevnem redu, pa je zato, ker je lani bilo nekako dogovorjeno, seveda bo rekel, z županom v prejšnjem mandatu, ki je pač ostal isti, no, in takratnimi akterji, da se bo to obravnavalo torej za prihodno leto 2015 v sodelovanju z Zvezo športnih društv in to smo tudi storili preko te komisije, preko Zveze smo prišli do tega predloga, ki je danes pred vami. Zato pač jaz trajam, da to v tem smislu, no, pred vašim glasovanjem, o tem bomo svoj glasovali po poslovniku, se glasuje o predlogu gospoda Škafarja, najprej se glasuje o njegovem predlogu, potem pa gremo naprej o predlogu za dnevni red. To se moje pojasnilo, no, da del krivde prevzemam nase za to, da dejansko formalno v tej komisiji ni sodeloval predstavnik nogometnega kluba oziroma kolektivnih športov. Nadaljujemo z razpravo občinskega sveta, pri točki dnevni red smo seveda. Če ni razpravljavce več, predlagam glasovanje in sicer predlog sklepa se glasi, kdo je za umik točke 9, predlog pravilnika o spremembi pravilnika o sofinanciranju programov športa v javnem interesu občine Ravne na Koroškem. Torej, kdo je za to, da se to umakne? Enaj za umik. Kdo je proti umiku? Devet proti umiku, torej je predlog sklepa sprejet in umikam točko dnevnega reda, z dnevnega reda 9 za današnje obravnave. Pri točki 3 je obravnava in potrditev zapisnikov 5. redne seje in prosim, potrjujemo še celoten dnevni red. Predlog sklepa se glasi s to spremembo. Občinski svet potrjuje predlagani dnevni red 6. redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Za, kdo je proti? 2 proti.
Dnevni red je sva tudi potrjen. Točka 3, obravnavam potrditev zapisnikov 5. redne seje in 1. izredne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Zapisnik ste prijeli v sklicu seje in odpiram razpravo k zapisniku, zapisnikoma. Gospod Škafar, prosim. Jaz bi mogoče glede na točko, ki je govorila o plačilno komunalnega prispevka graditelje v Kotlah. Jaz, kar je bilo sprejeto, je sprejeto, jaz temu ne oporekam, bi pa mogoče v delu, kjer župan na nek način ni potrkal naves svojih občinskih služb in si priznal oziroma jim povedal, da so v tem delu občinske službe, strokovne službe, naredile napako. Zakon o stavbnih zemljiščih govori že iz leta 2006, da če pravna oseba posluje z stavbnih zemljišči, da se plača davek 20%. 20%. Fizične osebe ga plačajo 2%. Strokovne službe so to morale vedeti oziroma so vedle in so naredile napako. Toliko je to treba priznati, treba je povedati. Če že imamo sredstva namenjena za povečan obseg dela, za... Spod Škafar, to pa res nima veze z zapisnikom. No. Prej vas nisem hotel prekiniti, ampak to pa moram žal. V zapisniku debatiramo, če je zapisano na zapisniku, kot je bilo na seji v skladu s poslovnikom. Dobro, če ni, povejte, kaj ni. Seveda, se ni težko je reči, ker ni v zapisniku. No, to ni predmet te razprave. No. Žal. Dobro, no, ok, v redu, hvala. Se moram malo bolj dolgo strogo držati, zdaj, no, čeprav sem prepustil razpravo sebinsko o argumentih proti, ne, za umik. Še kdo, če bi razpravljal o zapisniku, zapisnikoma, če ni, predlagam dva sklep, oziroma sklep. Občinski svet občine na Koroškem se je seznanil s poročilom, pardon, občinski svet potrjuje zapisnika 5. redne seje in 1. izredne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. Četrta točka dnevnega reda, poročilo za izvrševanje sklepov 5. redne seje in 1. izredne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Danes podžupanu ne bomo podajala poročila o delu, bomo naslednjič. Tako da odpiram razpravo k izvrševanju sklepov. Če ni, predlagam sklep, ki sem ga že prej hotel vrat. Občinski svet občine na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov 5. redne seje in 1. izredne seje občinskega sveta. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep sprejet. Peta točka odgovori na pobude in vprašanja iz 5. redne seje. Te odgovore in na pobude in vprašanja smo dali v pisni obliki po posamičnih vprašanjih in odpiram razpravo k odgovorom. Gospod Halilovič, prosim. Hvala. Jaz sem postavil vprašanje v zvezi s tem, kar me več ljudi opomnilo, da bi bilo dobro ta meteorit postaviti na neko vidnejše mesto. Odgovor pa je bil, da je gospa Uršula Vezovnik pravilno ugotavljala. Ona je meni replicirala na mojo pobudo. Jaz se nisem mogel nazaj odgovoriti, da na pobude in vprašanja svetnikov ni replik. Lahko bi pa seveda postavila svoje vprašanje ali pobudo. Pa bi pričakoval, da mi odgovorite, ali je smiselno postaviti ta meteorit na neko mesto, kjer bo vidno tudi tistim, ki prihajajo v Ravne iz tujine, iz države, iz kjerkoli, ne samo tistim, ki se vozijo na DTK ali pa iz Čečove opazujejo to lepo skulpturo. To je hvala. Hvala, zdaj so pri obravnavi odgovoru je možno razprava, no? Tako da tu v tem smislu mi odgovarjamo ponovno, da v skladu s dogovorom z lastnikom oziroma z umetnikom, ne, ki je seveda prej vedel za lokacijo, preden da je ustvaril to formo vivo,
mi te forma vive ne bi predlagali za predstavitev. Morda se kdaj v prihodnje lahko predstavi, sedaj razmere v prostoru se spreminjajo, vendar pa zdaj za še niti otvoritve uradne pravzaprav ni bilo. Eno otvoritev načrtujemo na občinski praznik v aprilu, če se bo vse išlo. In bi rekel, to te pobudi pač ni uresničeno, je pa slučajno, no, gospa Vezonik na isti seji razpravljala v kontrasmer. Mnenje pa seveda veliko v tem, no, za ali proti. Ampak osnovni se držimo dogovora z umetnikom, ker je vedel, kam je postavila. Še kakšna razprava pri teh odgovorih? Gospod Oder. Pozdravljeni. Z odgovorom na moje vprašanje glede cene nočitev v mladinskem hotelu Punkl ne morem biti povsem zadovoljen. V odgovoru na moje vprašanje, kako je mogoče, da gostje v mladinskem hotelu Punkl plačajo in vrnočišče toliko, koliko želijo, je zapisano, da cene nočitev pripravlja Saša Jelen. Vse cene pa na to potrdi tudi direktor zavoda. Če je temu tako, moram vprašanje dopolniti, in sprašujem, kdo ima daje pravico, da nočitve tujih gostov tržita po tako nizkih cenah in s tem povzročata nerentabilno poslovanje zavoda kot celote. Seveda se bo sedaj najbrž kar hitro našel nekdo, ki bo rekel, da temu ni tako. Seveda ni in ne more biti, če se v promet kasneje vštejejo vse dotacije občine. Sam vem, da ta zavod ne more pričakovati na področju športa in kulture pozitivno poslovanje, vendar imamo pri športu in kulturi od tega veliko korist tudi vsi mi občani. Pri mladinskem hotelu je zgodba odbratna. Korist imajo izključno gostje hotela. Naši občani pa najbrž bore malo. Posledično pomeni to, da namesto, da bi mladinski hotel pomagal pri poslovanju zavoda, sam zaradi nespametnega trženja in poslovanja povzroča izgubo, ki ni mala. Zakaj tako mislim? Iz odgovora je razvidno, da se vsaki skupini postavi popust glede na število gostov in glede na čas bivanja. Tukaj imam račun 43 gostov iz tujine, ki so bili pri nas en dan in so za nočitev za zajtrkom plačali 9 evrov, kar pomeni, da smo za nočitev brez zajtrka iztržili samo 6 evrov, kar je trikrat manj, kot je določena cena po ceniku. Odobren je bil kar 70% popust. Iz tega računa in iz odgovora lahko sklepam, da večja skupina, ki preživi pri nas malo več, dobi še večji popust oziroma skoraj ne plača nič. Poglejte, kje pa je, kak naš občan v tujini plačal za prenočišče samo 6 evrov. Točno vem, zakaj je bila ta cena tako nista in kdo jo je odobril, pa se ne mislim spuščati v podrobnosti. Mladinski hotel ni ne moj, ne vaše najmanj od zaposlenih, ampak je last občine ravne vseh njenih občanov. S tem vprašanjem sem hotel samo spodbuditi odgovorne na Zavod za kulturo, šport in turizem in mladinske dejavnosti, da se takoj začnejo obnašati bolj gospodarno in pošteno do našega skupnega premoženja in da končno prevzamejo odgovornost za stvari, ki jih počnejo. Hvala. Hvala, gospodu Igor Odro. Bomo to dopolnili. Naslovili zadev nas z direktorja in pa so tudi svet športnega zavoda, oziroma ZKŠTM-ja. Gospod Odnjev, prosim. Hvala za besedo. Na prejšnji seji sem podala problematiko parkirišč na Javorniku 63, 64 in 65 in verjetno so še kje druge problemi. Z odgovorom seveda nisem zadovoljna, sami ugotavljate, da je splošno znano dejstvo v Ravnah, da gre za pomankanje števila parkirnih mest, ampak nobene rešitve niste predlagali, tako da prosim za dopolnitev tega odgovora. Hvala lepa. Hvala, gospe Odnjov. Zdaj seveda tu so dopolnitve možne, vendar pa če eno preprosto dejstvo je, da na Javorniku pri več stanovanjskih enotah, enako velja za Čečovje, ne obstaja zasebna parkirišča, kajti ko so se bloki gradili, seveda so bili drugi normativi, kot pa so sedaj, in iz premalega številka parkirišč seveda ne moremo iz teh javnih parkirnih mest ustvariti zasebnih parkirišč, kajti avto seveda je bistveno preveč, kot pa je parkirnih mest. Tu kakršnikoli rešitev zaenkrat ni možnih v smislu zasebnih parkirišč. Ne želimo svoje pridu rešitve, da bi Bog ne daj z narjem to regulirali, kdo da več dobi parkirišče, kajti potem bi se da ljudje, ko nimajo dovolj sredstev, ostali brez parkirišč. Tako da tu rešitve, dokler se ne pride do števila parkirnih mest, ki dosega sedanji normativ, to pa je 1,5 parkirno mesto na stanovanje,
ni mogoče tu karkoli ukrepati, razen da povečujemo svoje število javnih parkirišč, kar pa lahko so storimo, ko se bo tu na prostoru kaj dogajalo na teh platojih ob Javorniku. Znotraj Javornika so še neke poteze možne, ampak da bi pa tu omejevali in postavljali rampe, pa zaenkrat ni mogoče, kot rečeno. V tem primeru bi pomenilo so, da omejitev javne rabe, torej bi nekdo imel rabo, nekdo ne, in to v tem sistemu zdaj ni mogoče. No. Bomo pa še enkrat pisno pojasnili problematiko torej parkiranja lastnikov stanovanj. Še kakšna razprava, gospod Škafar, prosim. V pobudi, kjer sem predlagal, da se poveča postavka za financiranje lase za 4000 evrov, je ta odgovor, bom rekel, najmanj smešen. To je tako, kot da bi dva podjetja ti enačo, pa bi rekel, podjetje ena naj dela, pa da bo dalo podjetju dva. Las nima dobene veze z Alpom. Las je popolno, bom rekel, pravna oseba, upravitelj, te zadeve, te zgodbe je podjetje Alp. In tu je odgovor, da bo Alp dobil več denarja, da ga bo dal neki tretji firmi, je to neumno. No. Mislim, da je odgovor, nekdo ga je pripravil, naj se malo poduči, kako las funkcionira, kako funkcionira Alp, pa bo odgovor mogoče drugačen. Še enkrat ponovim. Las ima predvidenih v letu 2015 iz programa Lider in teh perspektiv okrog 1,200,000 evrov za Koroško, za Mežiško dolino. Za Mežiško dolino. In v LAS je imel v letu 2014 je izpadlo financiranje strani države normalno vse stroške z izobraževanje, z seminarije, z funkcioniranjem LAS-a kot takega. In sedaj teh 20,000 evrov oziroma 18,000 evrov, ki jih ni dobil iz državne strani, pomeni izguba LAS-a in ima tudi dobene veze z Alpom. Toliko, da se to ve. In ta odgovor je čisto nestrokovno in smešno pripravljen. To je ena stvar, dobro, zdaj v proračunu tega, mogoče ravno za tega odgovora tega. Dobro, sem to pozdravil, da ste skočili zdaj na naslednjo točko, ali? Ne, ne. Jaz se lahko sicer zahvalim za to, no, ampak še en sklep nam manjka za vprašanja in odgovore na vprašanja in pobude. Ne, ne, jaz govorim o tej stvari. Ja, sem mi še ne. Občinski svet ni tek davč. Ajde, pa počak. Ja, ne, sej ste že imeli razpravo. No, v redu. No, bolj, čak se pa jaz ne razumem, jaz ne. Ja. A nismo... Ne. Pri točki 5 smo. Pri točki 5 smo, ja. Ja. Prosim, no, me svetniki opozarja, že prej me... Dobro, počak se opravičuje. Že prej me podžupan opozarja, ja. Ja, sedaj ne rabite proceduralno, sedaj šel dolgo. Tako. V redu. Vse v redu, vse je... No, treba izvolite, či... Dobro. Dobro, peta točka, torej še kdo razpravlja pri odgovorih. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine na Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanje in pobude s pete redne seje občinskega sveta. Kdo je za... Sem najzak, kdo je proti? Niče proti. Zapijemo k šesti točki, jaz se vrečujem, no, ko sem ga pustil, samo nisem ga hotel skozi prekinjati, imam čutiti, da se spravljam na njega. Torej, predlog proračuna v drugi obravnavi. Tu pa zdaj se bomo bolj držali poslovnika. Poslovnik namreč posebej obravnava samo sprejemanje proračuna v drugem branju. In vas obveščam, da je bil pravočasno vložen en amandma in sicer strani gospoda svetnika, gospoda Magdič Marjana, ki bo najbolj sam pol predstavil amandma, da predstavlja 8200 evrov iz ene postavke na drugo, to je v skladu s poslovnikom in s proceduro, kjer je treba amandmaje vložiti 3 dni pred današnjo sejo. Medtem ko sama druga obravnava proračuna, glede na prvo, prinaša nekaj sprememb, po katerih pa poročam jaz kot predlagatelj tudi drugega branja,
Novo je to, da je v proračunu seveda upoštevano nekaj vaših pobud in pa predlogov, kar izhaja iz te tabele, ki jo prej že, v katero je že posegel gospod Škafar in ima 29 pobud, ki smo jih prejeli med prvo in drugo obravnavo in te pobude, ki so pozitivno, do katerih smo se opredelili pozitivno, pomenijo povečanje odhodkov na, strani, na odhodkovni strani proračuna. Nekaj se je dogajalo tudi na zmanjšanju odhodkov, večje spremembe so na plazovih, v poglavju sanacije plazov smo dodali kar nekaj plazov, v skupni višini okoli 200 tisoč evrov je novih plazov najti na odhodkovni strani, pokritih z viri, državnimi viri za sanacijo plazov na prihodkovni strani. Dodano je tudi skupni organ občinske uprave zaradi prenosa plačil v višini 30 tisoč evrov, ampak kot rečeno posamične pobude, kot je socialna pomoč 16 tisoč evrov, predstavitev kulturne dediščine 14 tisoč evrov, to so vse, kar zdaj berem, povečanje odhodkov. Skupno so se povečali odhodki med prvim in drugim branjem za 396 tisoč evrov, zmanjšali za 132 tisoč evrov, neto razlika je torej spremembe je 263 tisoč evrov, ampak ker so se po drugi strani ti prihodki 263 tisoč evrov pokrivali delno tudi s prihodki v višini 213 tisoč evrov, predvsem za teh novih štiri nove plazove, je nova večja zadolžitev občine v višini 50 tisoč evrov in znaša, kot vidite v osnutku oziroma v predlogu druge obravnave proračuna, skupna zadolžitev občine oziroma zadolževanje občine v letu 2015 milijon 530 tisoč evrov in je to večje seveda kot prva obravnava za, kot rečeno, 50 tisoč evrov. To so na grobo večje spremembe, glede na seveda proceduro javne obravnave, ki je zdaj že za nami. Poleg teh sprememb pa, kot rečeno, je vložen amandma, zdaj, a ga jaz predstavim, ali ga bo predlagatelj, a ga jaz predstavim, amandma ena, v katerem so bote vse glasovali, predlaga, da se sredstva v višini 8200 evrov iz proračunske postavke, tekoče, zelo na tih kontu, jaz ne bral, no, iz tekočega zdrževanja stanovanskih objektov na strani 63, ki pomeni zdrževanje stanovanskih objektov, prestavi na novo, na postavko predstavitev kulturne dediščine razstava, gre pa za vsebinsko, za postavljanje teh na nek način na sredi ostavljenih skulptur avtorja Štefana Marflaka, našega priznanega ustvarjalca z področja likovne in druge kiparske umetnosti, da torej pristopimo v višini 8200 evrov v letu 2015 za urejanje teh betonskih škarp v centru mesta in samo ocenjujem, da ta amandma lahko sprejmete, da naredimo ta premik sredstev, kot rečeno, iz stanovanjskega zdrževanja na nadaljno urejanje, eno izmed faz nadaljnega urejanja mestnega urbanega jedra. Toliko torej uvodoma v ta predlog proračuna v drugi obravnavi. Ta predlog ste obravnavali tudi na delovnih telesih oziroma odborih in komisijah in en odbor je odbor za proračun in finance. Prosim predsednico gospod Gašper za poročilo. Hvala za besedo. Odbor za proračun in finance se je seznanil s predlogom proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2015 s vsemi temi dopolnitvami in spremembami in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala predsednici odbora. Komisija za statut in normativno pravne akte, predsednik gospod Halilović je trenutno odsoten. Kdo je podpredsednik? Gospa Apohal, prosim za vaš sklep. Tudi komisija za statut in normativno pravne akte je obravnavala ta proračun in ga je potrdila. Hvala, gospe Apohal. Gledam, če je kje predsednik nadzornega odbora občine Ravne, ga trenutno ni prej bil viden, a je podpredsednika ne brž ni tu. Bomo naknadno ne brž čuli, če bo prišel nazaj, torej poročilo nadzornega odbora občine Ravne Koroške, gospod Andrej Rjavc. Torej odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni razprave, bomo najprej glasovali o amandmaju. Predlog amandmaja se glasi. K predlogu amandma
K predlogu proračuna in predlogu, oziroma drug tekst imam, ja, pardon. Predlog sklepa amandmaja. Sredstva v višini 8200 evrov se razporedijo z proračunske postavke 4216-2312, konto 4025, tekoče zdrževanje stanovanjskih objektov na proračunsko postavko 4318-1655, konto 4204, predstavitev kulturne dediščine razstava. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. In pa še predlog sklepa o proračunu. Predlog sklepa je o dveh točkah. Prvič, občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme proračun občine Ravne na Koroškem za leto 2015 in odlok o proračunu občine Ravne na Koroškem za leto 2015. Drugič, občinski svet občine Ravne na Koroškem potrjuje načrt pridobivanja in razpolaganja z nepremičnim in premičnim premoženjem občine Ravne na Koroškem za leto 2015. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, ugotavljam, da je proračun sprejet. Pri sedmi točki imamo predloge letnih programov, dejavnosti. Zdaj, letne programe bi kljub temu, da je to so podtočke obravnavali dokaj ločeno, kajti gre seveda za ločena vsebinska področja. In prvo je na vrsti letni program zdravstvenega in socialnega varstva 2015. In prosim gospod Darjo Čepin za predstavitev, kratko predstavitev tega predloga programa. Hvala za besedo. Torej, letni program je dokument, ki ga občinski svet vsako leto sprejme, sočasno za sprejemom proračuna občine za tekoče koledarsko leto, pripravljanje na podlagi resolucije o nacionalnem planu zdravstvenega varstva in pa resolucije o nacionalnem programu socialnega varstva. Vsebina je razdeljena na tri večja poglavja, kot prvo zdravstveno varstvo, drugo socialno varstvo, kot tretje poglavje pa se nanaša na uresničevanje javnega interesa na področju zdravstvenega in socialnega varstva. Finančne obveznosti za izvajanje letnega programa znašajo v skupni višini 997.119 evrov, od tega za področje zdravstvenega varstva 123.500, za področje socialnega varstva 831.944 evrov, za financiranje društev na področju zdravstvenega in socialnega varstva pa je v letu 2015 namenjenih 41.675 evrov, kjer bodo sredstva razdeljena na podlagi javnih razpisov. Hvala. To je bilo res na kratko. Hvala za poročilo. Prosim, gospod Marjano Kamnik, predsednica odbora za zdravstvo in socialno varstvo. Hvala za besedo. Torej, odbor za zdravstvo in socialno varstvo se je seznanil s predlogom programa zdravstvenega in socialnega varstva v občini za leto 2015. Po več kot dve urni razpravi smo ugotavljali dejstva, ki jih je potrebno ponoviti, in sicer, da občina Ravne namenja veliko sredstev za programe in storitve zdravstvenega in socialnega varstva, predvsem pa za socialne transferje. Od leta 2009 so se sredstva višala, kar je v primerjavi s stanjem socialne ogroženosti v občini pričakovano, verjetno tudi prijazno in nujno, ni pa to praksa v vseh občinah. Torej, sredstva, ki jih občina Ravne v letošnjem proračunu namenja v višini skoraj milijon evrov, po funkcionalni klasifikaciji predstavlja skoraj 12%. Izstopa recimo podatek o sredstvih, ki so namenjena za občinske denarne pomoči, če se spomnimo, kar je župan malo prej tudi ponovil, so se po prvi obravnavi proračuna dvignili na 68.000 evrov, kar je v primerjavi s šestimi sosednjimi občinami najvišja. Tudi lansko leto je bila najvišja. Nekatere občine pravzaprav sploh ne namenjajo teh sredstev za te pomoči, ali pa jih namenjajo v minimalnem znesku 5.000, 6.000 ali pa 7.000 evrov. Ma pa odbor nekaj predlogov in vprašanj in prosimo za pojasnila, in sicer ozaveščanje in promocija zdravja je v občini zelo pomembna in predlagamo, da se promocija izvaja v okviru programov javnega interesa, saj je za to namenjenih 44.000 evrov v proračunu.
Ker pa nimamo podatkov o izvedbah teh aktivnosti programov, ki so v javnem interesu, predlagamo strokovnim službam spremljanje in poročanje izvajanja teh programov o številu vključenih in o učinkih teh programov. Odbor pa bo v prihodnje to tudi na te programe tudi bolj pozoren. Prosim pa tudi še za dva pojasnila, in sicer posebej je v programu omenjen Zavod Nora. Zavod Nora, tule gre za program preprečevanja zasvojenosti od sodobnih tehnologij in nas zanima, kdo ga izvaja in kdo so vključeni. In pa še eno konkretno, pri storitvah vodenja pomoči na domu ostajajo sredstva na Centru za socialno delo, ne glede na to, da koordiniramo in izvajamo že v Koroškem domu starostnikov. Sicer pa odbor občinskemu svetu predlaga, da letni program sprejme. Hvala, gospod Dani Kamnik, kot predsednici odbora. Odpiram razpravo občinskega sveta k točki 7.1. Gospod Škafar, prosim. Naj povem, da je ta letni program dobro in kvalitetno pripravljen, jaz bom seveda glasoval za. Je pa tukaj v točki 5.3, ki govori kadrovska problematika, zdravstvo in stanovanjska politika lokalne skupnosti. Mi vse vemo, da je pač v naši občini nek način problem splošnih, kako bi temu rekli, družinskih zdravnikov. Ljudje so, zdravniki, ki so se že upokojili, se vračajo, delajo, se trudijo, vendar to prav gotovo ni prava rešitev in prava pot. Ne glede na to, da ima lokalna skupnost možnost in ponuditi stanovanja, mogoče tudi po bolj ugodni ceni, se enostavno za družinskega zdravnika ne odločajo mladi ljudje. Jaz mislim, da moramo nek način kot lokalna skupnost, kot združenje občin predlagati državnemu zboru kot največjemu zakonodajnemu telesu, da na nek način spremeni plačno politiko do zdravstvenih oziroma do zdravnikov, da bodo področja, ki so manj priljubljena, manj zaželjena za zdravnike, to Koroška prav gotovo je, imela drugačno plačno politiko, nek koeficient večje plače. To je nujno potrebno, drugače bomo mi te letne programe pisali z nekim dobrim namenom, na koncu koncev se pa zadeve ne bodo končale. Skratka, jaz predlagam, da na nekem nivoju lahko je tudi občina ravna pobudnica tega, zakonodajnemu telesu, resornemu ministrstvu predlaga, da se zdravnikom omogoči boljše življenje, ki je seveda na nek način življenje skozi finančni vidik, drugače bomo resnično občina z najmanjšim, oziroma regija z najmanjšim številom mladih zdravnikov. Hvala. Hvala, gospod Škafarju. Kakšna razprava, če ne bi izdal mogoče za pojasnila na vprašanje odbora, na strokovne službe povejo te dve vprašanje, oziroma eno vprašanje, eno pojasnilo. Zavod Nora, to je v bistvu center sodobnih zasvojenosti iz Ljubljane. Gre pa za program zdrave, zmerne in uravnotežene rabe sodobnih tehnologij in spleta ter pomoč zasvojenim uporabnikom in njihovim najbližjim. Za tem programom se v bistvu bo občina zavezala, da bo v materialni obliki nekako zagotavljala, to se pravi ne bo namenjala prav finančnih sredstev, ampak bo omogočala širjanje in promocijo programa preko svojih komunikacijskih kanalov, omogočila bo razne posvete, se pravi prostore bomo dajali na voljo za predavanja, delavnice, ki bojo tule organizirane. Zavod Nora se je pa v bistvu zavezil, da bo izvedel tematska predavanja, potem bojo omogočili pomoč in svetovanje vsaj petim uporabnikom za to problematiko. Seveda izvajali bojo promocijo tega programa na dogodkih, ki bodo organizirani na območju lokalne skupnosti, pripravljali gradivo, letake, plakate. To bi bilo na kratko opis tega programa. Lansko leto se ni izvajal, bil je sicer v proračunu namenjen, so bila namenjena sredstva, ampak so bila potem v rebalansu tudi prerazporejena na drugo postavko. V letošnjem letu pa pričakujemo, da pač bomo to izvajali. Glede pomoči na domu,
Če sem prav razumela, je bilo vprašanje za koordinacijo pomoči na domu, kjer je postavka v višini 11.000. Tu gre za višini 5.580 za neporavnane obveznosti občine Ravne iz leta 2011 in sicer iz naslova vodenja in koordiniranja pomoči na domu, ki ga je izvajal Center za socialno delo, ki je tudi letošnjo leto oziroma lansko leto z 31.12.2014 zaključil z izvajanjem te pomoči in to zdaj prevzema Koroški dom Črneče, tako da to so pač neporavnane obveznosti, ki jih je potrebno poravnati za nazaj in se potem tudi to zaključi. Hvala za tudi pojasnili. Nadaljujemo z razpravo. Letni program. Če ni, hvala za razpravo. Predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejema letni program zdravstvenega in socialnega varstva občine Ravne na Koroškem 2015. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. 7.2. Letni program športa občine Ravne na Koroškem 2015. Pobuda zapisana, ja. Letni program športa, prosim, poročevalko gospod Marijo Vrhovni čas za predstavitev tega programa na področju športa. Lepo zdrav, hvala za besedo. Kot vsako leto se tudi letos pri drugi obravnavi odloka proračuno predlaga v sprejem letni program. Letni program je pripravljen na podlagi določil nacionalnega programa in zajema že terminološko glede nacionalnega programa, ki je bil sprejet v lanskem letu. Skupna vrednost programa znaša 564.976 evrov. Iz letnega programa športa je razbrati, koliko sredstev se namenja posamezniku kategoriji oziroma vsebini športne vadbe. Za delovanje športnih društev se v letu 2015 namenja nekaj sredstev manj in sicer zaradi tega, ker se ta namenijo za udeležbo na mednarodnih igrah šolarjev. V drugem branju proračuna so se ta sredstva povečala. Za obratovanje in uporabo športnih objektov 294.000 evrov, medtem ko se za brezplačne aktivne in zimske in letne počitnice namenja enaka višina kot v lanskem letu. Toliko, hvala. Hvala za uvodno predstavitev letnega programa športa. Odbor za kulturo in šport, prosim predsednico, gospod Vezonik. Hvala za besedo. Odbor za kulturo in šport je na svoje seji 5.3. obravnaval predlog letnega programa športa občine Ravne na Koroškem 2015 in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala, gospod Zornik, kot predsednici odbora. Odpiram razpravo. Gospod Magdič, prosim. Lep pozdrav, hvala za besedo. Jaz bi ob tej priliki gospodu Škafarju čestito kot dolgoletnemu svetniku, da je na tak način od začetka izigral poslovnik, da nekateri svetniki niso vedeli, kako in kaj glasujejo. Podal je tudi nekaj neresnic, zato jaz obrazložujem svoj glas, da bom jaz proti LPŠ-u zaradi tega, ker se je pač pravilnik umaknil. Zdaj stvari, ki jih je on tu navedel, nikakor niso resnične. Zdaj je to namerno ali zelo namerno, to naj on presodi sam. Glede tiste njegove neuretežene komisije, povedali smo, da smo predstavnike vseh povabili. Tudi, bi rekel, v prejšnjem mandatu, kot sem bil predsednik te komisije, ne še kot svetnik, ja, se obrazložujem svoj glas. Za LPŠ, ja. Za LPŠ obrazložujem svoj glas, zakaj bom proti, gospod Škafar. Ja, glede na to, da imate vi pač političnih izkušenj ogromno in sedite v tem občinskem svetu že kar mnogo let, pol verjetno stvari puste še nam povedeti, ko smo mogoče, kak vi rečete, neuki temu. No, samo postopkovno, bi jaz sem to rekel, gospod Magdič, da v bistvu niste na robe, zato ker obrazložujete svoj glas, zakaj ste proti LPŠ-u zaradi pravil igre, razdeljevanja LPŠ-a,
Jaz sem povedal, da svoj glas obrazložujem, tako, zakaj bom proti LPS. Zato, ker če pade zato, LPS, to da pomeni, da še vedno možno spremeniti pravilnik. Tako. Za letos. Je, on je v skladu s poslovnikom. No. Ker če vas pripriča, da ne sprejemo LPS, da se razumemo, imamo še vedno možnost LPS popravljati, pa še vedno so tudi pravilnik popravljati. No. Zdaj, če gospod Škafar misli drugače, pa... Ne, jaz samo pojasnjujem. Pa dam njemu besede. No. Ja. Glede tega samega sestave. Pol, če govorimo o tem, kar je on napisal tam, prekinja ukinitev simulacije in tako naprej, pol nam je tudi eno pravno mnenje dal, katerem jasno piše, kdo je takrat to naredil. To ni redila strokovna komisija, kot je on takrat povedal. Ne? Čeprav bi bil jaz počaščen kot predsednik te komisije, da smo bili res strokovni. Ampak ob tej obrazložitvi, ki jo je dal docent dr. Boštjan Brezovnik, jasno piše, da je na občinskem svetu, se pravi svetnik, navajam, na sami seji, v pisni obliki, na seji ostalim članom tudi razdelil in predlagal spremembo. Tako da ne govorimo o tem, da je bil LPS, se pravi, se upravičujem, pravilnik lanskega leta iz strokovne strani pripravljen, ampak je bil pripravljen iz strani enega svetnika, ki je podal mnenje na sami seji, se pravi na sami seji sveta, a ne? In nihče, se pravi ne komisija, ki je vas strokovno, tudi tam so bili, bom rekel, iz kategorije, kot on govori, športov, kolektivnih športov, zraven in odbojkaši in nogometaši, se nič od tega ne drži, ampak je na sami seji občinskega sveta podal občinski svetnik pisno obliko z razdelitvami in z vsemi, ki so bile tabelami. Se pravi, to isto obrazložitev je gospod Škafar želel iz strani mislim, da je to neka inštitut za lokalno samoupravo in jo je dobil od docente dr. Boštjana Brezovnika. Tako da to je samo zavajanje. Tako da jaz še enkrat pravim, da jaz LPS-a ne bom podprl zaradi tega, ker se bo po starem pravilniku, kjer 23 klubov ni bilo za to razdeljeval denar. Hvala, toliko za enkrat. Hvala. Gospod Magdičom, nadaljujemo z razpravo o LPS-u, no. Gospa Oder, prosim. Ja, en lepo zdrav, jaz tudi dejansko dajem razlago za svoj glas proti LPS-u in podpiram to razpravo gospoda Magdiča in je nesmiselno, da se ponavljam. Hvala. Hvala. Podžupan Vrhovnik, prosim. Spoštovani, lep pozdrav. Hvala za besedo. Glede športa sem čutil dolžnost, da se nekako oglasim glede na to, da sem bil vključen v to komisijo, ki je pripravljala ta pravilnik in da se nekako zdaj ta razprava, ki sicer je bila točka omaknjena, ampak se deloma tudi navezuje na sam sprejem letnega programa športa. Naše vodilo te komisije občana in pa župana, se pravičujem pa tudi moje, je bilo takšno, da se politika resnično omakne iz samih smernic o tem, kakšen naj bo šport na ravnah in dejansko smo komisijo želeli tudi tako sestaviti. In tisto komisijo, ki sem jo vodil, je bila pravzaprav moja naloga, samo koordinacija tega in upoštevanje predlogov. Tisti, ki so bili v komisiji, se bodo spomnili, da prvi predlog, ki je bil podan, se z njim nismo strinjali, pa smo potem pripravili drugega in da je bil pravzaprav popoln konsens. To komisijo na nek način razumem kot reprezentativno, namreč pozvali smo športno zvezo, da sama poda člane v tej komisiji in se nismo upletali v to, kdo naj bodo člani,
razen tega, kdo bo pač iz strani občine v tem sodeloval in smo res dali kar se da proste roke vsem, da se pripravi kar se da širši konsens okoli športa in pa da bi enkrat za vselej naredili mir na tem področju v naši občini, pa da šport se ne bi rabil s tem ukvarjati in da ne moteno trenirajo, da dosegajo dobre rezultate in da se pač dobro počutijo. Samo to smo želeli doseči. In zdaj jaz tudi podpiram to razpravo gospoda Magdiča in pa gospe Odrove, da mogoče res še ta letni program športa zadržimo in v kratkem upravimo izredno sejo občinskega sveta in da res pridemo do konsenzualne odločitve okoli športa in enkrat za vselej to razpravo zaključimo. Hvala. Hvala podžavanu Rahovniku. Še kakšna razprava o letnem programu športa in pa očitno povezavi z pravili, po katerih seveda delimo te kategorije iz letnega programa športa, del teh kategorij seveda. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme letni program športa občine Ravne na Koroškem 2015. Kdo je za? Sedem za, kdo je proti? Deset proti, ugotavljam seveda, da sklep ni bil sprejet in kot je želo napovedano, nas čaka očitno ta tema v kratkem. Še enkrat. Naslednja točka 7.3, letni program kulture. Občina Ravne na Koroškem, zopet prosim Marijo Vrhovnik čas za poročilo oziroma uvodno predstavitev predloga letnega programa kulture. Lep pozdrav. Za izvedbo javnega razpisa in javnega poziva za sofinanciranje programov kulture predstavlja ta letni program finančno osnovo za razdelitev sredstev, razdeljenja na točke A, B, C in D. Pod A so nanizani zavodi, ki so sofinancirani s neposrednimi pogodbami. Po točko B so predlagana sredstva, ki se razdelijo na podlagi javnega razpisa za področje ljubiteljske kulturne dejavnosti. Pod točko C so predlagana sredstva za izdajanje glasil ter programske stroške za muzejsko dejavnost in pa pod točko D so predvidena sredstva za vzdrževanje kulturnih objektov. Hvala. Hvala. Odbor, zopet eden, odbor za kulturo in šport, predsednica gospa Vezonik, prosim. Še enkrat hvala za besedo. Odbor za kulturo in šport je obravnaval predlog letnega programa kultura občine Ravne na Koroškem in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Dodajam pa še nekaj, da smo člani odbora, smo bili mnenja, da bi bilo potrebno za ljubiteljsko kulturo nameniti več sredstev. Hvala. Hvala odboru, predsednici. Zdaj ta, to mnenje, oziroma če imate sklepno, je seveda razporejanje znotraj določenih kategorij še možno sprejeti v letnem programu kulture. No. Pač, ampak zdaj, ker je proračun že sprejeti, treba nekaj pač vzeti, pa kam dati. Tako da, sem toliko uvodno pojasnilo pred razpravo, odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Škafar, prosim. To je delo, ki govori Zavod za kulturo, šport in turizem, mladinske dejavnosti, so pač navedeni vse postavke, ki jih pač ta zavod pokriva. Jaz pač naj povem, da dajem kritiko predvsem na gledališki abonma, ki je po mojem mnenju in po mnenju velikih občanov zelo slab. Kultura ni samo komedija, je tudi del kulture, vendar ni samo to. Žal, veliko ravnčanov hodi v Mežico, kjer imajo kvalitetne zadeve, tudi glasbene abonmaje, jih stvari, pri nas je zadeva pomniko nekvalitetna in nedobra. Če pogledamo, da je glasbeni abonma praktično prazen, da ga nihče ne obiskuje, pomeni to, da je nekaj z programom narobe. Jaz to apeliram na... Gledališki ali glasbeni? Oboje. Aha. Oboje. Jaz to apeliram, bom rekel, na pristojne v tem zavodu, da končno začnejo delati stvari, ki bodo tržne, ki bodo profitabilne in bodo tudi na nek način zadostile interese nas občanov. Hvala. Hvala, gospod Škafarje.
Gospa Oder, prosim. Ja moram reči, da se kot predsednica Sveta zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti absolutno strinjam z gospodom Škafarjem, z njegovimi ugotovitvami, ampak vendarle bi hkrati rada povedala, da se je naš svet od imenovanja naprej zelo aktivno vključil v tako vsebinsko oziroma programsko in tudi finančno delovanje zavoda in kolikor vem, je tudi v pripravi imenovanje Sveta za kulturo v občini Ravne, ki bo, bom rekla, pomagalo v tem programskem delu. Jaz upam, da bomo lahko v kratkem še bolj konkretno poročali o nekih sklepih, ki jih v teh dolgournih sejah zavoda vendarle sprejemamo in z vso odgovornostjo tudi lahko zagotavljam, da bodo morali biti vidni tudi rezultati. Hvala, gospa Oder. Gospa Kranc, prosim. Kot že v preteklih proračunskih letih smo tudi letos lahko občani občine Ravne na Koroškem zelo zadovoljni sredstvi namenjenimi za kulturo v znesku cirka 922 tisoč evrov. Predlog programa bom podprla, vendar bi predlagala sledeče. V lanskem letu se je prvič na Ravnah odvijal festival Suzic. Med letom smo že svetniki zahtevali finančno konstrukcijo tega festivala in če se prav spomnim, je nismo dobili. V letošnjem letu je za karneval v Kotljah pustni 1. maj, čarobni december, potem z silvestrovanjem namenjenih cirka 22 tisoč evrov. Glede festivala, ki je potekal v lanskem letu, bi rekla tole. Ideja je pravzaprav fantastična, sej po svoji vsebini skriva neko bogato kulturno dediščino, ki jo premore naš kraj. Po moji oceni naj bi to svoje jedro, pri čemer mislim na Prežihove vsebine, projecira vsebini njegovega dela, to je Suzic v obliki ne vem, literarnega večera, potem petja, folklore oziroma likovnih del. Ne vem pa, kako vlogo, to je moje mnenje, imajo pri tem šlager pevci, ki so nastopali v lanskem letu v sklopu tega festivala. In sicer Tereza Kesovja, Helena Blagne, ob kupu hlodov, ki so bili razmetani po mestnem jedru oziroma po trgu. Meni se scena ni zdela, bi rekla, niti malo s pridihom Prežihovih Suzic in mislim, da pevci zabavne glasbe na tak festival pravzaprav ne spadajo. V proračunu namenjamo tudi sredstva za koroško kulturno poletje in pa ravnške dneve v znesku cirka 20 tisoč evrov. Predlagam, da bi iz festivala Suzic, ki naj bi po svoji vsebini držal neko rdečo nit Prežihovih del, izrezali pevce zabavne glasbe, ta denar pa namenili mogoče koroškemu kulturnemu poletju oziroma ravnškim dnevom in s temi sredstvi bi lahko tudi obogatili ponudbo teh dnevov. Hvala. Hvala. Bomo to pripombo prenesli organizacijskemu odboru, ampak kot vedno so da mnenja so večkrat različna. Še kakšna razprava pri LPK-ju, letnem programu kulture 2015, če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme letni program kulture občine Ravne na Koroškem 2015. Kdo je za? Za. Kdo je proti? Nič proti, sklep sprejet, 7.4. letni program mladinskega dela in mladinske politike občine Ravne na Koroškem 2015. Prosim Marijo Vrhovnik čas za poročilo k tej točki dnevnega reda.
Hvala. Letni program sprejemamo že od leta 2012. V programu so navedena izhodišča in cilji mladinskega dela. Predstavljeni so programi z aktivnostmi Mladinskega sveta, Koroškega mladinskega zavoda, Kompleks zavoda za kulturo, turizem in mladinske dejavnosti. Pod točko 4 podrobneje predstavlja financiranje izvajanja mladinskih dejavnosti. V okviru proračunske postavke Zavoda za kulturo, šport, turizem, mladinske dejavnosti se za mladinsko dejavnost, ki se na tem zavodu izvaja, namenja 8000 evrov sredstev, 3000 evrov se v okviru javnega poziva nameni mladinskemu svetu, 5000 evrov lahko pridobijo mladinska društva na javnem razpisu, 2000 pa se na osnovi javnega poziva nameni za vzdrževanje mladinskega objekta, ki se koristi tudi za javne namene. Na novo programu je letos dodana točka D, s katero se delno sofinancirajo ukrepi strategije za mlade, ki je bila sprejeta v lanskem letu, ter na podlagi pridobljenega certifikata Mladim prijazna občina. Komisija za mlade je v prejšnjem tednu v petek pregledala ta predlog in predlaga občinskemu svetu tudi, da ga sprejme. S tem, da se pod točko D doda točka 5 in sicer vzpostavitev in zdrževanje spletne strani, ki bo namenjena mladim. Hvala. Hvala za uvodno poročilo. Odbor je odbor za proračun in finance. Predsednica gospa Gašper, poročilo o točki 7, 4 letni program mladinskega dela mladinske politike. Prosim. Hvala za besedo. Odbor za proračun in finance je obravnaval predlog letnega programa mladinskega dela in mladinske politike 2015 in vsekakor podpira ta program z velikim navdušenjem oziroma zadovoljstvom, da se dela na mladih, da se jih poskuša obdržati v naši regiji in da tudi mladi nekako začutijo pripadnost naši regiji in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Torej bi obravnavali za to točko dodano pod poglavjem D, točko 5, spletna stran za mladino, spletni portal. Odpiram razpravo. Podžupan Vrhovnik, prosim. Hvala. Pri tej točki bi želel v bistvu izpostaviti to, da smo v primerjavi z drugimi občinami, vsej koroškimi, verjetno edina občina, ki sploh sprejemamo letni program za mlade in da dejansko skozi proračun in pa tudi skozi vse izvedbene akte namenjamo posebno pozornost tudi mladim v naši občini in tudi na podlagi tega smo v preteklosti prejeli certifikat Mladim prijazna občina. Dogaja se že tudi to, da nas zdaj nekatere predstavnike, ki smo sodelovali pri pripravi strategije, vabijo na pogovore v druge sosedne občine, da predstavljamo, kako smo se tega lotili pri nas in vsekakor se mi zdi to primer dobre prakse, kako se mladi bi aktivno naj vključili tudi v samo delovanje lokalne samouprave. To razpravo sem v bistvu želel izkoristiti tudi zato, ker se letos prvič skozi ta program in pa proračun realizira je tudi ukrepi strategije za mlade, ki je bila v lanskem letu sprejeta, da bi mlade še širše pozvali k sodelovanju. Namreč ti ukrepi, ki so bili sprejeti, niso tako zabetonirani in fiksni in pravzaprav puščajo tudi neki diskurzije okoli tega, na kakšen način se naj izvedejo. O tem seveda redno razpravlja tudi Komisija za mladinska vprašanja. V skladu strategijo pa župan vsake 3 mesece sklicuje tudi zbore mladih, kjer se z njimi posvetuje in poskuša kar se da aktivno reševati mladinsko problematiko. In ravno na teh zborih bi si želeli, da se še mladi še aktivneje vključijo in podajo predloge, kako tudi v prihodnje izvajati te ukrepe za mlade. Hvala. Hvala podžupanu Vrhovniku. Če ni več razprave, predlagam sklep. Občinski svet občine na Koroškem sprejme letni program mladinskega dela in mladinske politike 2015. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep sprejet. Točka 7.5. Letni stanovanski program občine na Koroškem. Zopet prosim Marijo Vrhovnik čas, da predstavi ta letni stanovanski program in tudi kot zadnji program pri tej vsebini 7. točke. Hvala.
V programu je opredeljen fond občinskih stanovanj na dan 30.12.2014 ter seznam poslovnih prostorov, ki so v lasti občine. Določen je delež, ki ga mora občina ponovno nameniti za gradnjo oziroma vzdrževanje stanovanj. Nanizana je razporedita in poraba finančnih sredstev za stanovanjsko področje, ki se zagotavlja v proračunu na proračunskih postavkah pod spodbujanje stanovanjske gradnje. Občanom, ki stanujejo v tržnih stanovanjih in se niso prijavili na javni razpis za dodelitev neprofitnih stanovanj najem, se sprejemom programa daje možnost, da lahko preko občine pridobivajo subvencionirano najemnino. Na podlagi pravilnika o dodeljevanju neprofitnih stanovanj najem je potrebno občinski svet o izjemnih dodelitvah seznaniti, kar se vas seznanja pod točko 7.2, tam je opisan tudi postopek dodelitve, ki so bile izvršene v lanskem letu. Hvala. Hvala, gospod Marija Vrhovnik Čas. Gospod Kacil, predsednik odbora za komunalno in stanovansko gospodarstvo, prosim za vaše poročilo. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem prisotnim. To se pravi, z letnim programom smo bili seznanjeni, smo ga potrdili in predlagali občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala, gospod Kacil, kot predsednik odbora. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ne, predlagam sklep. Občinski svet sprejme letni stanovanjski program občine Ravno na Koroškem 2015. Kdo je za? Kdo je proti? Nič, ugotavljam, da je sklep sprejet in s tem potrjen letni stanovanjski program. Prehajamo na 8. točko dnevnega reda. To je zaključni račun proračuna občine Ravno na Koroškem za leto 2014. To je obvezni dokument po zakonu o javnih financah, kjer dejansko prikažemo, kako se je izvršil proračun v finančnem in tudi vsebinskem smislu v preteklem letu 2014. Kot vidite, se je proračun na prihodkovni in odhodkovni strani ni uresničil 100%, večinoma so proračunov v preteklem obdobju se ni uresničila, ampak se uresniči nekje, kot vidite, tudi v letu 2014 v višini 90%. Pomembna zame osebno seveda pa je, da se, kako se uresničuje zadolževanje. Zadolževanje se ni uresničilo v višini 100%, ampak se je uresničilo zgolj v višini 49% sprejete zadolžitve občine v letu 2014, medtem kot rečeno prihodki v višini 91%, odhodki pa so nekoliko nižje, kajti narobe bi bilo, če bi prihodke uresničevali nižje, odhodke pa višje, odhodki pa so še nižje, 88,2% glede na sprejet rebalans oziroma na sprejet seveda veljavni proračun. Ta dokument smo seveda obvezno sprejeti kot seznanitev, nam pa v vsebinskem smislu ne moremo vplivati, kaj ti izraža svoje dogajanje v letu 2014. Toliko uvodoma, prosim pa za poročilo gospod Dagmar Gorinšek, vodja urada za finance in proračun. Županu, hvala za besedo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Tako kot je že župan povedal, v skladu s 4. členom odloka o proračunu občine Ravne na Koroškem za leto 2014 je župan dolžen poročati občinskemu svetu o izvrševanju samega proračuna za preteklo leto. Ta zaključni račun je pripravljen v skladu z 10. členom navodila o pripravi zaključnega računa državnega in občinskega proračuna ter metodologije za pripravo poročila o doseženih ciljih in rezultatih neposrednih in posrednih proračunskih uporabnikov. Struktura zaključenega računa sestavlja, to se pravi, splošni del, posebni del in obvezne obrazložitve k zaključnemu računu. Tule na tem mestu pač moram povedati, da ta zaključni račun proračuna občine je bistveno drugačen, kot so računovodski izkazi, ki jih pripravljajo gospodarske družbe. Mi moramo pripravljati skladu s tem navodilom oziroma s to metodologijo zaključni račun. To sem, kot sem že prej rekel, ki je sestavljen iz splošnega dela, ki ga sestavlja bilanca prihodkov in odhodkov, račun terjatev in naložb ter račun financiranja. Poleg tega pa smo prikazali tudi v posebnem delu prerazporeditev vseh proračunskih postavk med glavnimi programi v dveh koloncah in sicer gre za primerjavo z sprejetim proračunom, to je ta proračun, ki ste ga sprejeli
v mesecu novembru, torej rebalans 2, tako imenovan, in pa veljavni proračun, veste, da ima župan pravico prerazporejati sredstva znotraj proračuna med letom, tako da moramo vse te prerazporeditve vključiti in vam prikazati veljavni proračun in ne nazadnje tudi realizacijo tega proračuna. Poleg tega, da pripravljamo zaključni račun, ki ga moramo posredovati tudi do 31. marca Ministrstvo za finance in vam v sprejem. Pripravljamo pa tudi na podlagi zakona o računovodstvu, to se pravi pravo računovodsko poslovno poročilo, ki je tako imenovano letno poročilo, ki ga moramo dostaviti AJPES od 28. februarja 2015 za preteklo leto. To poročilo pa seveda sestavlja vseh 8 računovodskih izkazov in pa samo poslovno poročilo. Poleg tega pa občina vodi tudi zakladnico, to je enotni zakladniški račun občine Ravne. Prav tako je treba tudi za to zakladnico pripraviti vsa računovodska poročila in pa poslovno poročilo za EZR. Bistveno v letošnjem letu, kar bi rada pač poudarila pri pripravi zaključnega računa, je bilo to, da smo z spremembo oziroma z novim statutom ukinili status krajevnih skupnosti kot pravnih oseb. V strani AJPES-a smo prejeli obvestilo 4. decembra 2014 o ukinitvi pravnih oseb kot ožjih delov, kar dejansko je pomenilo, da smo mogli pripraviti konsolidirano bilanco, kjer smo vključili tudi vse bilančne podatke naših ožjih delov v zaključni račun proračuna. S tem smo bistveno racionalizirali samo računovodenje v občini, kar pomeni, da ni potrebno izdelati 8 računovodskih izkazov za vsako posamezno krajevno skupnost in pa seveda naslednji mesec nas čaka izdelava premoženske bilance občine, torej teh tudi 8 premoženskih bilanc krajevnih skupnosti nam več ne bo potrebno pripravljati. Hvala lepa. Hvala, gospod Gorinšek, za to strokovno razlago. Tri odbori, odbor za proračun in finance, prosim, gospod Gašper, za poročilo. Hvala za besedo. Odbor za proračun in finance se seznanil s predlogom zaključnega računa proračuna in s predlogom odloka o zaključnem računu proračuna občine Ravne za leto 2014 in predlaga občinskemu svetu, da jo sprejme. Hvala predsednici odbora, gospod Gašper. Komisija za tudi normativno pravne akte, predsednik gospod Halilović, prosim. Hvala. Komisija za statuti normativno pravne akte se je seznanila z odlokom proračuna za leto 2014 in ugotavila, da je skladen za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala. Hvala predsedniku komisije in pa še predsednik nadzornega odbora občine Ravna Koroška in gospod Andrej Rjavc, prosim. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem. Nadzorni odbor se je seznanil z zaključnim računom in z odlokom o zaključnem računu in predlaga občinskem svetu, da je sprejme. Pa še eno pojasnilo, predloga o proračunu nismo obravnavali, zato tudi nisem poročil na prejšnji pri prejšnji točki. Hvala. Hvala, tudi za to pojasnilo. Pidem razpravo občinskega sveta, ko je 8. točki. Gospod Škafar, prosim. Tu na strani 147 od 152 piše okvirna lokacija cesta Dulje-Cofl 430 kvadratnih metrov, parcele, piše 7800 evrov. Kaj je 7800 evrov? To je odhodek ali prihodek? Prihodek. Stran 147. Odhodek najbrž. Najbrž je ali ni? Odhodek, ja. Odhodek, ja. Tu gre za nakup, naš odhodek, ja. No, odhodek. Gledaj, bolj gledam na strani, ali pa čete, ni strani, ja, je 188-207. Prometna infrastruktura in komunikacije, cestni promet in infrastrukture, upravljanje in državanje občinskih cest, to se v bistvu nanaša na to, sem jaz na zadnji seji predlagu, da bi morala biti ta postavka vzdrževanja občinskih cest tudi na nek način že zapisana, kaj in kje se bo kaj počelo in kaj delo, da ne vemo. Seveda, odgovor je bil pač tak, da se to ne ve, da se ne more vedeti.
Tule gledam, da je letno vzdrževanje cest, zalivan razpok, novo gradnje in te stvari uredite prometa v dobi vasi. Ni pa nikjer. V lanskem letu se je naredila cesta Duler-Cofl. Duler-Cofl, to nikjer ni zapisano, koliko sredstev je to bilo. To je bilo vse skupaj, bom rekel, ad hoc, na brzino, hitro. Jaz takrat kot podžupan tega nisem vedel, tega ni vedel nihče. Župan se je odločil tek pred zdajci in to je bilo naredo. To nikjer ne piše. Po mojih, to ne gre za manjši odsek, po moji oceni, bom rekel, informacija, ki sem jih dobil, je to vrednost okrog 70 000 evrov. Ta cesta se je delala brez pogodbe z lastnikom, brez nekega pravilnega načrta, brez tega, da je bil občinski svet oziroma kdorkoli obveščen. Tu se je župan za svojo pristojnost odločil, kako se je odločil. Bil je problem, tam je lastnik po domače Duler postavil traktor na cesto, bila je policija, milijon in ena stvar, se pravi, stvari ad hoc, ki niso kvalitetno pripravljeni, brez pogodb, brez tega samo ne grejo. In še danes ne vem, je ta lastnik tega zemljišča dobil plačilo, iz kjerga vira se bo plačalo. Tu v tem jaz tega ne vidim. In želim, bom rekel, če danes ne, želim, lahko to rečem, pod pobudo in vprašanja, točno razvitev, kako je prišlo do tega, kako je stvar potekala, vendar tako se to ne dela. In stvari bo očitno to tekle, župan to pristojnost ima, občinski svet ne obvešča, iz teh stvari lahko rečem, da se ne obvešča. Takih zadev je več, vse je nek način zapakirano v vzdrževanje cest, vendar to ni vzdrževanje cest, to je novogradnja višine okrog 70 000 evrov. Po drugi strani, pa končam, po drugi strani je bil nared projekt 30 parkirišč na Čečovju, ki je bil vrednoten 28 000 evrov. Izgradnja bi naj bila v mesecu juliju, pa do tega ni prišlo. Jaz verjamem, da vsakdo si zasluži do svoje hiše asfalt, vsakdo si ga zasluži. Vendar mora imeti župan toliko modrosti strokovne službe, da se odloča za prioritete, ki so potrebne. Čečovje, trg, mesta, kjer je velik tranzit, kjer je veliko prebivalcev, rabijo parkirišča, rabijo nek način neko normalno gibanje, tudi mirujoč promet mora biti normalen. Skratka, da nisem predolg, jaz bi želel okrog tega eno vložitev tega v tem zaključnem proračunu ni in zaradi tega ne morem sprejeti. Hvala. Hvala. Zdaj, ta primer te rekonstrukcije javne površine je v postavki na pravilni strani 189-207, to je na tem posebnem delu proračuna. Gre za rekonstrukcijo javnih površin in pri proračunu sem jaz razložil, zakaj ne predlagam, torej, da se decidirano navedejo ti majhni cestni odseki, tako jih imenujemo delovno na občini, ker gre dejansko vedno za rekonstrukcije že obstoječih cest. Kaj je sva cesta? Cesta je definirana v občinskem bloku, v občinskih cestah, tega se ne zmišljuje nihče, ne občani, ne kdo drug, in gre zgolj seveda za rekonstrukcijo že obstoječih cest. V gradbenem smislu morda seveda gre za pretvorbo iz makadamskega standarda ceste v torej asfaltni standard, v vsakem primeru pa ne gre tu za nove investicije, kajte investicije so se posebej odobravajo in gre torej za rekonstrukcijo, tako tudi ta postavka se naziva. Zakaj že vrsto let, ne samo lani, torej 2014 ni natančno navedeno, ravno zaradi tega, ker te prioritete nastajajo, na nekaterih področjih so zemljišča neurejena, nekje je urejeno, na konkretnem odseku, ki ga je gospod Škafar spraševal, se je hkrati urejalo, torej lastninsko razmerje že obstoječe kategoriziranje občinske ceste, to je pomemben faktor, da lahko mi karkoli delamo, na primeru Duler-Cofl je šlo za kategorizirano občinsko cesto, ki je bila seveda v makadamski verziji, zdaj pa že v asfaltni verziji in tu najdete so plačilo podobnih cest, torej v tej rekonstrukciji javnih površin, ki je bila odobrena v višini 386 000 evrov, realizirana pa je bila v višini 318 000 evrov. Torej smo pravzaprav delali na tej postavki manj, kot bi lahko, kljub temu, da vete, da se je nekaj zanimivega dogajalo v lanskem lokalnem prostoru, torej bile so volitve in nismo pretiravali torej s tem tako imenovanim črnim zlatom oziroma asfaltom na občinskih cestah, smo porabili pravzaprav manj sredstev, kot pa
kot pa je bilo načrtovanih. Vkolikor bo sedaj to naprej znano, se lahko, in to je v preteklosti, smo te primere že poskušali, natančno navedemo, da bo to leto sta in ta cesta, tudi odbor za komunalno cestno gospodarstvo se s tem ukvarjal, vendar ni res, da ne določamo prioritet, prioritete določamo v skladu s pristojnostmi, z odloka, v skladu s proračunom in v tem primeru sedaj določim jaz v sodelovanju s strokovnimi službami in pa seveda tudi s potrebami občanov, ki jih seveda zelo dobro poznamo na občini. In torej ta cesta je tu noter, lahko pa damo tudi pisno pojasnilo in bomo tudi dali no, v smislu pobude pri vprašanjih in pobudah pobudah občinskih svetnikov. Prosim, gospod Škafar, ima repliko, a ni še vse plačano. A ne čuk. Župan, poglej, jaz nisem z eno zadevo rekel, da je bilo karkoli na zemljišču, kjer ne bi smelo biti. Jaz nisem, da je to cesta ni kategorizirana. Povedal sem, da je tak postopek ad hoc, to se ne dela. To ni vredno ne občine, ne župane, ne občinskih svetnikov. Nikogar to ni vredno. Se pravi, stvari se mora narediti pogodbeno, urediti razmerja najemna, kupna, kakorkoli že, potem se v to gre. To je bil primer, ki ni dober, ki ne služi, bom rekel, čast in ponos občini. Tudi sem povedal, da je potrebno prioritete določiti in to po mojem visokem mnenju prioriteta ni. Jaz se s to zadevo ukvarjam, že 4 leta sem se ukvarjal, to je bil stalni pritisk enega izmed svetnikov okrog tega, konstantno, permanentno se je na vsaki seji okrog tega oglašal in na koncu mu je to uspelo. Ni problema, dobenega problema ni. Vendar mislim, da si občinski svetniki zaslužimo, če se že ne določijo prioritete, kaj se bo delalo, kje se bo delalo, nekaj menda pa ja vemo, nekaj ve strokovne službe, kaj je bolj potrebno, kaj ne, bolj pa nič. Če pa že to ne, pa mislim, da si zaslužimo, da v taki postavki, ki je vredna 524 tisoč evrov, da se zapiše, kaj se je naredilo, točno decidirano, cesta ta, toliko in toliko metrov, če ne bomo živeli v temi in v nevednosti. Jaz tega ne želim, če občinski vidnik želite, to je vaš problem. Jaz ne želim in želim, da se ta postavka, na nek način želim, lahko rečem zahtevam, da se do... Naslednje seje, če je lahko tudi pod pobudem vprašanja, da se razdela, da vidimo, katere ceste, kateri odseki, kaj se je v letu 2014 naredilo. Toliko prosim. Hvala, seveda, to pravico imate. No, pa želel bi, da se ta moja razprava, ta razprava v obeh delih zapiše. Hvala. Izvolite, gospod Magdič. Hvala za besedo. Gospod Švafer, spet ste pomešali stvari. To je za leto 2014. Mi novi svetniki, ki smo, nismo sprejemali tega, mi smo bili seznanjeni s tem. In za vse stvari, ki so bile odzadi, ste bili vi podžupan, ki ste bili zadolženi za to. Tako da, dajte se malo zamisliti, no, sami sebi ne bom rekel po domače skledu plovate. Verjetno ste bili pripravljeni ali pa ste prej delali tako, no jaz upam, da nov občinski svet verjetno tega ne bo tako delo. Tako da še enkrat pojasnilo vsem javnosti in vsem. Govorimo o letu 2014, kjer v sestavi občinski svet ni bil tak, kot je in gospod župan, podžupan se upravičujem, gospod Škafer je bil zadolžen za komunalne in druge dejavnosti. Hvala. Hvala. Gospod Škafer ima repliko. Ne glede na to, ste bili gospod Magdič svetnik ali ne, ne bežite od odgovornosti, vidite, to nas prijeli ali pa ne. In če vam jaz želim osvetliti obzorje, kakršnokoli že je, vzamite to kot prednost, ne kot slabost. To je to. Vi bodite to sprejeli in jaz mislim, da ni slabega, ni to, kar sem predlagal. Hvala. Ja, soda. Pardon, replika na repliko. Ni. Ne, pardon, gospod Magdič. Hvala, še jaka razprava. Bomo, skratka, gospoda Škafarja ugodili. Torej, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme zaključni račun proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2014 in odlok o zaključnem računu proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2014. Kdo je za? Kdo je proti? Ena proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Prehajamo na 9. točko oziroma 9. mn preskočiti. Torej 10. točko, predlog odloka o ustanovitvi organa skupne občinske uprave in občinske uprave občine Mežiške doline, prva obravnava. Tu bi prosil za poročilo direktorca občinske uprave, gospod Vlasto Kupljen.
Lep pozdrav, hvala za besedo. Razlog, da imate danes na mizi odlok o ustanovitvi medobčinske uprave občine Mežiške doline, je v tem, da sta se občina Mežica in Črna odločili pristopiti k medobčinski upravi. Sklep potem sta sprejemom odloka občinska sveta občine Mežica in Črna sprejela v mesecu februarju. Medobčinska uprava je sicer na enak način, kot je zapisano v tem odloku, organizirana od leta 2013, ko je naša občina najprej na urad za pripravo razvojnih projektov premestila 3 projektne vodje, sredi leta pa še občina Prevalje na medobčinsko upravo premestila enega delavca. V letu 2014 je po končanem usposabljanju redarja začelo delovati tudi medobčinsko redarstvo. Od takrat dalje deluje medobčinska uprava v 2 uradih in sicer v uradu za pripravo projektov, za pripravo razvojnih projektov in projektov z področja javnih služb in v že omenjenem medobčinskem redarstvu. Na medobčinski upravi je trenutno zaposlenih 5,5 ljudi, s pristopom dodatnih 2 občin pa se bo število zaposlenih povečalo na 8,5. Občina Mežica skratka namerava prenesti 2 zaposlena, občina Črna pa 1 zaposlenega. V skladu s 3. členom odloka so medsebojne pravice, obveznosti in odgovornosti občin ustanoviteljic podrobneje opredeljene v dogovoru o medsebojnih razmerjih, ki ga sklenejo župani. V letu 2014 smo tudi prvič uveljavljali zahtevek za refundacijo sredstev od Ministrstva za notranje zadeve in sredstva v višini 38 000 v 2 obrokih tudi dobili refundirana. Če zaključim, s pristopom preostalih 2 občin Mežiške doline se bodo sedanji stroški delovanja medobčinske uprave razdelili med 4 občine in se bo delež sofinanciranja za našo občino znižal iz sedanjih 63 na 46%, torej za 17%. Zato predlagam občinskemu svetu, da predlaga na sklepa sprejme. Hvala. Hvala za poročilo, direktorici magistri Vlasti Kupljen. Predlog odloka je obravnaval pristojni odbor oziroma delovno telo Komisija za statut in normativno pravne akte. Prosim za poročilo predsednika magistra Haliloviča. Hvala. Komisija za statut in normativno pravne akte je obravnavala predlog odloka o medobčinski inšpekcijski službi in redarstvu in ugotavlja, da je primerna za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala. Hvala tudi vam. Odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Halilović. Jaz bi sam, ker sem že na seji komisije obozoril na par pomankljivosti, pa bih rad še enkrat ponovil, pa prosim, da se moje izvajanje zapiše v skladu z 51. členom skozi 3 poslovnika. Sicer pri 4. členu bi predlagal, da se spremeni, da izvršujejo ustanoviteljske pravice njihovi vsakokratni župani, ker vmes se bo zgodilo, da bo kak župan zamenjan ali pa da bo prišlo na občinskih volitvah do sprememb, pa je bilo potrebno samo zaradi tega odlok spreminjati. Potem v tem 4. členu seveda tudi predlagam dopolnitev, da ustanoviteljice se sestajajo na sejah, ki skliče župan občine Ravne kot sedežne občine. Glede 7. člena bi predlagal, da se bolj decidirano napišejo naloge občinske inšpekcije in občinskega redarstva, ker nič ne vidim izvajanja nalog na podlagi državnih predpisov, s katerimi ustanovitelji se urejajo zadeve iz izvirne pristojnosti in prenesenih pristojnosti iz države na lokalno skupnost. Te redakcijske in dopolnitvene predloge podajem predvsem iz enega dejstva, ker se vedno dogaja, da je občina Ravne tista, ko potem proračunsko pokriva nepravilnosti ali pa odstopanja od usmeritev z ostalimi občinami. Primer vam dam, primer zdravstveni dom Ravne, občina Prevalje, tožbe po nepotrebno, zaradi tega, ker so odloki slabo ali pa pomankljivo napisani. Nikjer ni napisano v tem odloku, da se naloge medobčinske inšpekcijske službe in redarstva opravljajo v skladu z dolgoročnim
in letnim programom dela, ki ga pripravi medobčinsko redarstvo in inšpekcije, potrdijo pa župani ustanoviteljic. Vete, zakaj je to potrebno? Zaradi tega, ker moramo mi proračun sprejeti. In to je prav, da je v odloku napisano, ne v tistem tretjem členu, ker piše, da je treba dogovorno, da se bojo župani dogovorno usklajevali. To je treba imeti. Mi svetniki moramo videti, kakšen program bojo imeli, kaj bojo delali in na podlagi tega, koliko sredstev in bomo na proračunski postavki dodelili. To je pomembno, ta točka je pomembna, da je zapisana v odloku. Zanima me potem sistemizacija delovnih mest. Je prav, da ga potrdijo občine ustanoviteljice, no to je rekla gospa Katja, da to ni potrebno. V tem ne bom razpravljal. Me pa moti seveda spet 16. člen točka 2, ko sem tudi že včeraj opozoril, pa je potrebno redakcijski popravek, da župan vsak od občin ustanoviteljice imenuje soglasje z drugimi župani v komisijo bo enega člana. Ne vem, kako soglasje rabi in se sam popravi, da župan vsak od občin ustanoviteljic imenuje v komisijo bo enega člana. Potem, kar se tiče sredstva za delo medobčinske uprave, tu noč so napisane v drugem odstavku nabava osnovnih sredstv, drobnega inventarja in zaščitne opreme. Jaz predlagam, da se drugi odstavek spremeni in da se napiše, da se za delovanje medobčinske inšpekcijske službe redarstva je dolžna občina, na območju katere je sedež, zagotoviti tudi ostale pogoje dela in sicer ustrezne poslovne prostore, ker ni nikjer napisano, pisarniško opremo, prevozna sredstva, računalniško in programsko opremo ter druga tehnična sredstva za uspešno izvrševanje nalog. Stroške nastale na podlagi tega odstavka si ustanoviteljice delijo v sorazmernem deležu glede na, mislim, da je četrti člen, ki določa te spremembe. Predlagam pri 17. členu dodatni 17a člen in sicer kolikor posamezna ustanoviteljica želi izvedbo aktivnosti, kako posebno akcijo ali pa posebne projekte izven potrjenega programa dela, mora za sestavo izvedbe te aktivnosti v celoti sredstva zagotoviti sama. Namo mi pokrivali nekaj, kar se bo Črna zmislila, kar se bo Mežica zmislila, kar se bo Prevalje zmislila in ni dogovorjeno, zato je pomembno, da oni naredijo letni program, ki ga bomo mi sprejeli in na podlagi tega vrednotili z proračunskimi sredstvi. Zakaj bi mi plačevali nekaj, kar ne spada v neposredno izvajanje servisne dejavnosti občanom občine Ravne na Koroškem? Predlagam pa še, ker tudi nikjer nisem videl zapisano, govorimo o prenosu obveznosti v primeru prenehanja in zato predlagam, da se tretja alineja 22. člena dopolni z naslednjim. Medobčinski inšpekcijske službe redarstvo preneha z delovanjem na podlagi sporazuma ustanoviteljic pod pogojem, da so občinske svete vsake izmed ustanoviteljic sprejeli sklep o prenehanju, da so poravnane vse obveznosti in terjatve iz naslova in da so ustanoviteljice prevzele zaposlene javne uslužbence, ki so jih na podlagi tega odloka prerazporedile v medobčinske službe z odpovednim rokom 3 mesecev. V času odpovednega roka se mora ustanoviteljice s pisnim sporazumom dogovoriti o prevzemu javnih uslužbencev, ki niso bili na podlagi tega odloka prerazporejeni v medobčinske ta urad. Primero, da jih ne prevzame nobena od ustanoviteljic, ker tega nisem nikjer zasledil. Ti javni uslužbenci postanejo presežni javni uslužbenci zaradi poslovnih razlogov. V primeru, da postanejo presežni javni uslužbenci, se stroški delijo v istem razmerju, kot je bilo zanje določeno financiranje.
nimamo nikjer napisano, kaj je s presežnimi delavci, če se to ukine. In bo spet vse breme vseh iztožljivosti padlo na pleča občine Ravne na Koroškem. Zanima me tudi, kaj je 26. člen. Zanima me, kaj je stroški komisije in kako se bo delila pri obravnavanju pritožb zoper delo občinskega redarja, ko bojo pritožbe naslovljene zaradi njegovega dela v Prevaljah, v Mežici ali Ravnah. To je treba v odloku taksativno povedati. In pa zanima me, katera občina bo sklenila zavarovanje za škodo povzročeno z delom zaposlenih v tem občinskem uradu. To so bistvene stvari, ki razbremenjujejo občino Ravne in solidarno prenašajo finančno odgovornost na vse štiri občine. Prosim, da se te dopolnitve predlagajo in da se dopolnijo v tem odloku, ker v nasprotnem sistemu gre za veliko sistemskih napak, ki jih bo mogel pokrivati proračun občine Ravne na Koroškem. Ta odlok je pa namenjen popolnoma drugi stvari. Hvala. Hvala tudi vam. Nadaljujemo z razpravo. Ukoliko zdaj kakega razpravljavca več ne vidim, je prosil za odgovore direktorico, magistro Vlasto Kuplen. Nekaj pobud smo slišali strani gospoda Haliloviča. Ja, gospod Halilovič je kar naštel vrsto stvari oziroma pomankljivosti. Jaz bi na prvem mestu povedala tako, kar sem že povedala na začetku. Občina Črna in občina Mežica sta odlok že sprejeli v tem besedilu. To je prva stvar. Ne? Se pravi, če bomo šli zdaj te zadeve spreminjati, bo trajalo ponovnih pol leta, da bomo do tega prišli. To je prvo. To je drugo pravzaprav. Prva stvar je to, da odlok v takem besedilu že deluje pri nas na občina. Ne? Medobčinska uprava že deluje. Odlok je bil dan v pregled Ministrstvu za notranje zadeve. Bil je pripravljen na podlagi vzorca takratnega SVLR-ja, se pravi, da je prepoznan kot tak, da lahko mi na podlagi tega delujemo. Kar je gospod Halilovič vse naštel, se strinjam z njegovimi pomisleki, ne, izkušnje imamo pač take, kakršne imamo, ampak večina teh stvari, kar ni napisano v odloku, je napisano v dogovoru o medsebojnih razmerih, ki sem ga omenil in je sklenjen na podlagi 3. člena odloka. Edino, kar jaz ne bom zdaj odgovarjal po posameznih teh členih, kar je gospod Halilovič naštel, ker bi predlagam, ne vem, mogoče, da se opredelimo do druge obravnave, do tih njegovih pripomb, pa vidimo napol pri drugi obravnavi, kako pa kaj bomo naprej sprejemali. Pa ga danes v prvi obravnavi sprejmemo, ne vseeno. To predlagam jaz. Zdaj opredeljavacijo do vsake za posamezne zadeve, ne vem, veliko stvari recimo takih je natr, finančni načrt je natr, letni program dela, to je vse zajeto. Kar sem jaz sledil, kar sem si pisal, je vse zajeto, tako se nekaj, če ni v odloku, zajeto v dogovoru. Tako da zadeve so, ampak ni pa mogoče glih s takimi besedami napisano, ko pač vi želite. Toliko z moje strani. Hvala. Še kdo mogoče? Gospod Škafar. Jaz mislim, da je gospod Halilovič naštel toliko stvari, da mi danes enostavno tega odloka, kot takega, niti ne moremo spreči, seveda, če mu prisluhnemo. Po drugi strani pa je res, da smo tak odlok v enaki vsebini že pred, mislim, pred 3 leti, 2012 sprejeli in zadeva, bom rekel, normalno funkcionira. Ne? Jaz sem prepričan, da je tudi v zakonodaji takrat, kadar govori o odpustu zaposlenih, so določene stvari so, sploh pa, ker to v večnih delu govori, da če gre za enega so ustanovitelje, ki izstopijo v tem, lahko odstopijo tega dogovora samo takrat, kadar se to skupno dogovorijo vsi. Se pravi, nekdo, ki želi izstopiti iz tega razmerja, mora vse obveznosti poravnati, to pomeni tudi do tistih zaposlencev, ki bodo ostali oziroma ki bodo viški. V enem členu, kakor sem zdaj točno vidim, tudi govori, da je v primeru, da je vodja medobčinske uprave višek, da
da morajo vsi za njega poskrbeti. Mogoče je treba tu samo dodati, da tudi ostali zaposleni, ki bili viški, da se pač analogno to nanaša, tudi na nje, pa je stvar po mojem rešena. No, zadeva, ki teče že kar nekaj let, 3 leta, pa se je pokazala kot dobra, jaz mislim, da ni nekih hudih, ni potrebno spremenjati, sploh zaradi tega, ker sta to pristopile občine Mežica in Črna in tu neka sinergija pomeni tudi to boljše za nas, manjše stroške in jaz mislim, da je odlok tak je primeren za sprejem. Hvala, gospodu Škafarju. Sicer se malo manjko, no me zdaj obveščajo o dogajanju na seji. Nadaljujemo z razpravo. Zdaj, načrt je bil, koliko slišim, so bile opombe na, bistvene opombe na prvi tekst odloka, to ne mogoče sva, da združimo obe obravnavi na današnji seji, če prav razumem. Ja. Kljub temu, da ne vem, kako se bomo opredelili do teh opomb in bomo danes predlagali torej samo prvo obravnavo oziroma sprejem v prvi obravnavi. Nadaljujemo z razpravo. Če ni, predlagam glasovanje. Predlog sklepa se glasi v 2 točkah. Občinski svet občine na Koroškem se je seznanil z izraženim interesom občine Črna na Koroškem in občine Mežica za pristop k organu skupne občinske uprave medobčinske uprave občin Mežiške doline in soglaša s predlogom za pristop obeh občin k medobčinski upravi. Drugič, občinski svet občine na Koroškem sprejme odlok o ustanovitvi in organizaciji skupne občinske uprave medobčinske uprave občin Mežiške doline v prvi obravnavi. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče in bomo naslednjič nadaljevali z drugo obravnavo. Naslednja točka, 11. točka dnevnega reda, predlog strategije za starosti prijazne usmeritve in aktivnosti v občini Raven na Koroškem do leta 2020. Tu prosim tudi Darjo Čepin, svetovalko za področje družbenih dejavnosti na Uradu za operativne in splošne zadeve občine za predstavitev tega strateškega dokumenta. Hvala. Občina je v letu 2011 se vključila v svetovno in slovensko mrežo starosti prijaznih občin in v letu 2012 pridobila certifikat starosti prijazna občina. Takrat smo sprejeli tudi akcijski načrt za obdobje 2012-2014, ki smo ga skozi ti 2 leti tudi že uspešno izvajali. Zdaj pa je bilo seveda treba pripraviti novi 5-letni razvojni načrt oziroma strategijo starosti prijazne občine, ki vsebuje popis stanja na področju staranja in sožitja med generacijami na območju občine. Pri tem izhaja iz čim bolj stvarnih podatkov o staranju, uspehih in nalogah občine iz priporočil Svetovne zdravstvene organizacije na 8 področjih starosti prijazne skupnosti, ter iz razvojnih usmeritev Slovenije ter Evropske unije. V prvem delu so prikazani demografski podatki, iz katerih je razvidno, da se svetovno prebivalstvo stara, ne da pač smo vedno starejši. Demografske projekcije kažejo vse tja do leta 2060 številčno neravnovesje med mlado, srednjo in pa tretjo generacijo. Naraščal bo delež prebivalstva starejšega od 60 let, zlasti pa najstarejših ljudi. In takšno demografsko stanje prinaša vrsto družbenih in osebnih pojavov, ki pomenijo probleme, naloge ali pa tudi izzive za lokalno skupnost. V osrednjem delu strategije so navedeni konkretni programi in spremembe, ki jih občina želi uresničiti v tem 5-letnem obdobju na bistvenih področjih za obvladovanje demografske krize. To so 4 področja, programi za oskrbo bolnih in onemoglih starih ljudi, programi za aktivno in zdravo staranje celotne upokojenske generacije, programi za krepitev solidarnosti med mlado, srednjo in tretjo generacijo ter vzgoja vseh generacij za lepše sožitje in pa ukrepi po priporočilih Svetovne zdravstvene organizacije. Strategija povezuje vse politične in upravne resorje, še zlasti zdravstvo, socialo, vzgojo, izobraževanje, kulturo, šport, ter urejanje prostora in infrastrukture. Kot priloga strategiji so opisane tudi vse dejavnosti in programi institucij, ki se že ukvarjajo z starejšimi v naši občini. Za pripravo tega osnutka strategije je bila imenovana delovna skupina, ki je bila sestavljena tudi s strani predstavnikov organizacij, ki se ukvarjajo s področjem starejših. Za spremljanje in nadzor nad izvajanjem te strategije bo imenovana tudi posebna komisija za starejše. Osnutek strategije je bil obravnavan na seji mestnih seniorjev na Inštitutu Antona Trstenjaka v Ljubljani.
S pomočjo javne tribune je bil predstavljen tudi javnosti, prav tako pa je bil na voljo tudi v avli občinske uprave, kjer so si lahko vsi mimoidoči osnutek prelistali in podali pripombe in predloge. Hvala. Hvala, gospod Darič Čepin. Odbor za zdravstvo in socialno varstvo je obravnaval ta predlog strategije in prosim predsednico gospod Kamnik za poročilo o sklepih odbora. Ja, odbor za zdravstvo in socialno varstvo je res obravnaval strategijo. Menimo, da je strategija odlična. Posebej podpiramo aktivnosti glede načrtovanja gradnje doma starejših na Ravnah. Imamo pa en predlog in sicer predlagamo, da vsa usposabljanja, ki so predvidena v tej strategiji, da na ta usposabljanja povabimo lokalne strokovnjake, ker menimo, da bo sama strategija cenejša oziroma usposabljanje cenejše, trdimo enako kvalitetno. Inštitut Antona Trstenjaka pa da ostaja bolj kot partner v smislu spremljanja aktivnosti strategije. Tako da odbor pač predlaga da občinskemu svetu, da strategijo sprejme. Hvala, gospod Kamnik, predsednici odbora, zdravstveno in socialno varstvo. Odpiram razpravo. Gospod Škafar, prosim. Seveda, jaz to strategijo absolutno podpiram, saj sem kar nekaj časa na tej strategiji delal, vendar me je tu, bom rekel, malo zmotilo. To dejstvo je, da občina, da Slovenija kot taka postajamo družba dolgoživečih ljudi, ki na nek način po svoji aktivni dobi imajo še energijo, znanje, pa to včasih ne znamo izkoristiti. To je treba predvsem te ljudi, ki želijo, ki znajo, ki zmorejo vključiti v vse te programe, ker samo na ta način bomo lahko tudi od tega konkretno kaj imeli. Jaz se strinjam s tem, da vključimo v to tudi domače strokovnjake, seveda, če jih imamo. Vendar inštitut Antona Trstenjaka je nedvomno alfa in omega v slovenskem prostoru. To je prav gotovo, ima izkušnje z ne samo Slovenije, ampak tudi posod njihove storitve so, kakor jaz vem, se tako je bilo mogoče, da je spremljilo, nizke, glede na, na strokovnost, ki jo lahko dajejo in mislim, da jih je potrebno nek način v polni meri v to strategijo, oziroma ne v strategijo, strategija je tako samo dokument, v delo, v živo delo, ki bo na osnovi te strategije v naslednjih letih potekalo. Drugače, jaz to strategijo uporabljam, je pa seveda na nas, mislim uporabljam, pozdravljam, je pa seveda na nas, koliko bomo aktivni, koliko bomo pri tem sodelovali. Imamo nek način tudi srečo, da smo ena redkih občin, ki imamo tudi primerne prostore, to je ta naš medglasijski center, kjer lahko vse te aktivnosti tečejo in ljudje to stvar vzamejo za svojo. Seveda pa tu ne smemo pozabiti predvsem na mlade, ne mlade samo na papirju, ampak tiste, ki želijo delati in delajo, da se bodo v to zadevo močno in tudi aktivno vključili. Hvala. Hvala, gospod Škafar, za razpravo. Še kdo? Gospod Kamnik ima razpravo kot članica občinskega sveta. Jaz se strinjam, da je inštitut Antona Trstenjaka ena pomembna strokovna inštitucija v Sloveniji. Tule odpiramo samo možnost, da se vključijo lokalni strokovnjaki. Je pa inštitut Antona Trstenjaka bolj raziskovalna inštitucija z manj prakse. Verjamem, da so na Koroškem strokovnjaki, ki lahko kvalitetno sodelujejo pri izvajanju te strategije. Hvala. Torej, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme strategijo za starosti prijazne usmeritve in aktivnosti občine Ravne na Koroškem do leta 2020. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. Začaka danes še tri točke oziroma... Mogoče po tej točki je pauza. 12. točka dnevnega reda, način financiranja političnih strank in svetniških skupin sredstev proračuna občine Ravne na Koroškem. In prosim za poročanje gospod Katijo Burja-Kotnik, vodi urada za operativne in splošne zadeve, ki bo poročala kar k obema točkama 12.1, 12.2, potem pa bomo ločeno tudi razpravljali.
Hvala za besedo. Ja, jaz bom podala obrazložitev k obema točkama, ker se v bistvu navezujeta. Do sedaj smo imeli sprejet samo sklep o načinu financiranja političnih strank in sicer sprejet je bil v letu 2007, ter po katerem se je financiralo iz proračuna občine delovanje političnih strank v višini 44,39 evra za vsak mandat mesečno. Sedaj pa z sprejetjem obeh teh dveh aktov predlagamo, da se prvi sredstva, ki pripadajo samo političnim strankam, znižajo na 20 evrov za vsak mandat mesečno, ker bi na ta način lahko omogočili še dodatno financiranje delovanja svetniških skupin oziroma samostojnih svetnikov za njihovo delo v občinskem svetu. Kot rečeno, prvi predlog sklepa se, bom rekla, od veljavnega razlikuje samo glede višine financiranja. Zdaj je bilo 44,39 evra za vsak mandat mesečno, zdaj pa je predlog na 20 evrov. Kar se tiče pa samega pravilnika, najprej ne omenim, da je že računsko sodišče izdalo mnenje, po katerem se lahko financira delo svetniških skupin na podlagi 35. člena zakona o lokalni samoupravi, je pa potrebno to financiranje opredeliti v aktu občine, pa podrobno je določiti merila in kriterije. Tako se v pravilniku določajo pravice in obveznosti svetniških skupin oziroma samostojnih svetnikov v zvezi s porabo to sredstev. Poraba proračunskih sredstev bi pripadala za tekoče proračunsko leto sorazmerno število izvoljenih članov občinskega sveta. S pravilnikom pa je tudi točno določeno, za katere namene se lahko ta sredstva porabljajo. Bodo pa morali vodje svetniških skupin oziroma samostojni svetniki podati pisni zahtevek oziroma predlog za porabo teh sredstev ob koncu proračunskega leta oziroma najkasneje 32.3. pa bodo morali predložiti tudi pisno poročilo o porabo teh sredstev za preteklo leto. Hvala. Hvala. Gospe Kotnik Bujra Katja. Kati, se nisem še navadil. En odbor, komisija za tudi normativno pravne akte, prosim gospoda Haliljuča za najbrž tudi poročilo po obema točkama. Komisija za tudi normativno pravne akte se je seznanila s predlogom sklepa in s predlogom pravilnika in ugotavlja, da sta predloga aktov skladna z zakonodajem primerna za obravnavo na seji občinskega sveta in na seji komisija sprejela sklep, da se v prvem odstavku 7. člena predloga pravilnika o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih člano občinskega sveta sredstvo proračuna občine Ravne na Koroškem dodajo tri alineje in sicer plačilo po pogodbah o delu, plačilo stroškov študentskega dela in plačilo dobrodelnih donacij. Gre predvsem iz razloga, sami vete, da je računsko sodišče leta 2008 posebej in eksplicitno poudarilo, da se lahko koristijo sredstva izključno na podlagi tistih postavk, ki so predpisana na podlagi kriterijev in meril opredeljenih v pravilniku. Hvala lepa. Hvala, gospod Ljučo, kot predsedniku komisije in pa slišali ste, da komisija predlaga, da pri točki 7.2, torej v pravilniku v 7. členu dodamo tri alineje in sva o tem bomo tudi glasovali. Odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Krajnc, prosim. Najkar v uvodu povem, da nisem pravnik, tek da čist pravnega vidika to ne bo možno, mi boste povedali. Bi pa glede financiranja svetniških skupin pa samostojnih svetnikov predlagala sledeče. Računsko sodišče je glede financiranja teh skupin zavzelo, mislim, da že kar nekaj let nazaj, 2008. stališče, da lokalne skupnosti svojimi predpisi uredijo financiranje teh dveh skupin. In da si v svojih aktih dejansko postavi pravila glede financiranja. Zato bi predlagala, torej, če zakon dopušča lokalni samoupravi, da lahko zagotovi financiranje svetniških skupin in samostojnih svetnikov, predlagam, da to stori na tak način, da ti dve skupini, to je samostojne svetnike in svetniške skupine, postavi v enakopravn položaj svetnikom, ki so predstavniki posameznih političnih strank. Seveda
pa naj bi financiranje bilo, kot je v predlogu pravilnika, vezano na mandat občinskem svetu. Namreč sam ta akt opredeljuje in nalaga, če sprejmemo ta pravilnik, kar nekaj del za sabo, ki naj bi ga opravljale občinske, predstavniki občinske uprave, in sicer bi naj bi deli nad porabo teh sredstev, potem bi naj pregledovali letna poročila o porabi teh sredstev, izvedli naj bi tudi popis, če bi obstojala osnovna sredstva, vršil se naj bi nadzor nad porabo. Namreč sam pravilnik pa hkrati opredeljuje porabo teh sredstev v zelo širokem obsegu ali področju. Za pisarniški material, potne stroške, fotokopiranje, obveščanje, seminarje, konference, potem pogostitve na sestankih, reprezentančni stroški, nakup zdržovanja osnovnih sredstev, mobilni telefoni, plačilo najemnin in tako naprej. Hočem povedati s tem, da je to področje zelo, zelo široko, dejansko, da omogoča porabo za zelo širok namen. Zato je moj predlog tak, da svetniške skupine in samostojne svetnike pravilnik tretira enakovredno kot člane občinskega sveta, ki so predstavniki političnih strank. Občinske službe pa naj samo vodijo evidenco o teh svetniških skupinah in samostojnih svetnikih in pa seveda na termin oziroma mandat, ki ga posamezniki nastopajo v tem občinskem svetu oziroma v tem mandatu. To je moj predlog. Hvala, jaz sem natančno poslušal predlog, imate, ker ta pravilnik ravno to dela, no? Torej izenačuje v delu 12.2, torej izenačuje to, kar vi želite. Imate pobudo za spremembo pravilnika, nisem razumel. Ali imate pobudo za spremembo 7.12.1? Jaz se v posamezne člene, jaz sem govoril na splošno o pravilniku. Aha, okay. Ta pravilnik, na splošno, ne o posameznih členih, ta pravilnik govori, da naj bi, bom čisto nakratko, posamezni predstavniki svetniških skupin, ki bi imeli vodjo, natančno opredeljevali, za kako porabo sredstev gre, vodili naj bi račune, potem odgovarjali občinski upravi, nadzorni svet naj bi nadzoroval porabo teh sredstev, kar pa za ostale svetnike dejansko se ne dela na tak način. Ja, to je malo nekaj, bi rekel, gospod Halilin želi pojasniti. No. Tu zdaj gre za dva načina financiranja. No, zdaj želite vi, da mi uvedemo tudi nadzor pri načinu financiranja političnih strank, kot je nadzor pri delovanju svetniških skupin. Kot ste rekel, gospod župan, s poštovanjem niste poslušali na začetku, s njim uvodoma povedala, da bi ta predlog samostojne svetnike in pa predstavnike svetniških skupin izenačili enakovredno s predstavniki svetnikov političnih strank. Njih bi izenačili dosedanjem svetnikom. Vzeli bi jim nadzor. Torej. Aha, ne želite. Aha, okay. Mislim, da ni potrebno, če je z opredelitvijo namena teh sredstev tak širok aha. spekter možnosti, da se mi zdi nesmiselno. Okay. Hvala, zdaj razumem predlog, no, zato sem želel očistiti. A zdaj želim spravljati? Gospod Halilović, prosim, ja, kot razpravljalec. Hvala. Zakaj predlog tega pravilnika? Vi veste, da smo z lanskimi volitvami v lokalnih skupnostih v občini prišli v eno novo formo sestave članov občinskih svetov, ker se je prvič zgodilo, da so v občinske svete izvoljeni tudi člani iz list, ki niso člani političnih strank. V Sloveniji obstoja in velja zakon o financiranju političnih strank. Ne obstoja pa zakon o financiranju svetniških skupin, ki so prišle v občinske svete na podlagi izvoljenih list v občinski svet. In v tem primeru
smo zdaj mi tu v neenakopravnem položaju, oziroma so kolegi Magdič in kolegi z liste župana Rožena v deprivilegiranem položaju, ker mi pridobivamo na podlagi zakona o financiranju političnih strank sredstva za svoje delovanje, svetniki, oni pa ne, 10 jih ne dobiva. In isti problem imajo zdaj v Prevaljah, tudi prvič se je zgodil, in isti problem imajo tudi v Dravogradu. Problem tega pravilnika, kar je gospa Krajnc upozorila, je ravno v tem, da se sredstva, ki so namenjena, čeprav moram upozoriti tudi, da gre za minimalna sredstva, 20 evrov per capita, se pravi po glavi 20 evrov, občina Vrhnika ima 200 evrov po glavi mesečno, občina Kranj ima 216 evrov po glavi mesečno, občina Celje ima 250 evrov po glavi mesečno. Se pravi, da imamo mi v sorazmeru z ostalimi po 12-krat, 13-krat manj mesečno kot ostali. Gre zaradi tega tudi računsko sodišče posebej opozorilo, da je treba merila in kriterije posebej opredeliti. Da pa ne bi prišlo do zlorab, sicer 20 evrov mesečno zlorabiti bo težko, moram reči, da gre predvsem zaradi tega, da se dejansko vodi transparentnost nad porabo teh sredstev. Svetnik, ki bo želel kupiti kartušo, v enem mesecu jo ne bo mogel kupiti. Tu piše, da lahko več sredstev, ki so mu namenjena v celem letu, izkoristi v enkratnem znesku in potem pač ne bo več do konca leta mogel črpati teh sredstev. Gre pa za več varovalk. Prvič, da bdi nad porabo teh sredstev vodja proračuna občine, da soglasje župan, da v tem bdi nadzorni odbor občine Ravne na Koroškem in da gre vsako leto v prvem kvartalu, se pravi v koncu marca, da vsi vodje svetniških skupin ali svetnik posameznik, da čisto enostavno pisno poročilo, zakaj je porabo namenjena sredstva za delovanje. Tisto bo čisto enostavno naredil, ker bo dobil naročilnico za nakup vsega in bo sam po alinejah napisal in bo to predložil v marcu 2016, koliko je porabil. To je vsa znanost iz tega in bo res mogoče malo bolj obremenjena na gospana računovodstvo v občini, ampak to je pa tudi vst tehnični problem, razen tega, da bo mogel vodja svetniške skupine, seveda me tudi v enem fasciklu zbrane vso to dokumentacijo. To je z moje strani. Hvala. Hvala gospodu Haliliču. Zdaj bi samo pri amandmaju Komisije za normativno pravne akte, ki želi v 7. členu razširiti krog upravičenih stroškov. No, tu me ven zadržek, to je tretja alinejica, plačilo dobrodelnih donacij. Ta je nekako po občutku, no, ni v skladu za potrebe dela v občinskem svetu, no, ker pri dve alinejici sta plačilo po pogodbah o delu, plačilo stroškov študentskega dela, to govorimo o točki 7.2 pravilnik, no, kajti ta denar bo namenjen vam za delo svetniških skupin, bodi si strankarskih, bodi si nestrankarskih. Tu je bil zadržek in smo to črtali, pravzaprav, zakaj bi svetniške skupine izvajale dobrodelne akcije za potrebe dela kot občinskega sveta, ne. To je že malo reklama, to bo spada pod to, bi rekel, politične stranke, kar je pa prvi del sklepa, no, to je 12.1, kjer pa je 20 evrov na sedež brez da kdorkoli, karkoli nadzira in je tam lahko za reklamne namene, oziroma to dobrodelne. No. Zato je tu nek zadržek, ne vem, če je to sicer nezakonito, no, da pol, ker v bistvu lahko svetniške skupine pol delijo sem donacije, na primer, se lahko nekdo odloči, jaz bom mogel to se podpisati, če upravljim tak sprejeti, da ne bi pol imeli težav, no, sem za to. Zdaj pa, če brez te ali ne, spremljamo, pa ne brez tudi ni propad. Prosim, ja. Kar se tiče plačila dobrodelnih donacij, ne gre za enkratno dejanje. Gre za delo svetniških skupin. No, vem, vi bote za delo z vašimi voljivci organizirali neko preditev. Potrebovali eno skupino športnikov, eno skupino glasbenikov, eno skupino kulturnikov, no, vem, in bote vi v ta namen povabili določeno populacijo volilne baze, ker delamo za volivce občine Ravne.
in bomo namenili ta, to imajo vse občine, ki že imajo te pravilnike sprejete not napisano. Tako da ni problem, ta se je bojal sam pri gospe Kati Bure včeraj. Drugač mi člani komisije niso imeli nobenih pomislekov. Hvala. Hvala, no ne brž bi te, na te preditvi pol obravnavali teme iz dela občinskega sveta, no? Kako gradijo ali pa kaj, ne? Dobro. Gospod Škafar, prosim. Jaz bi samo mogoče toliko pomenil gospoda Haliloviča, da v občini Ravne na Koroškem smo že imeli nestrankarske liste, liste 2014-12, ne vem, kaj vse je bilo, pa so normalno bile financirane po starem obstoječem pravilniku. Bile so, a tak, dobro, se upravičujem. V redu, pogledajte, jaz mislim, da delamo zdaj dve vrsti svetnikov in svetnic, kar ni prav. Delamo to, kar delamo, kar ni prav. Gospa Krančeva je začela, niste poslušali, pa niste razumeli. Ona želi, da je zadeva enaka, kot je po starem pravilniku. Lahko se imenuje to svetniška skupina, samostojni svetnik, vendar govorimo o enakosti. Se pravi, do sedaj je bilo na mandat občinskega svetnika oziroma svetnice 46 evrov. 44 evrov pa še nekaj malega je bilo. Sedaj se bo zgodilo to, da sicer lepo kakaj matematik, ne vem, se bo politični strankam zdi se 4 evre znižalo, kako bo to občina zdaj postala bogata, ne vem, zakaj je to, od koga je to predlog prišel, 4 evre, čas, smo bolj papiški od papeža, tam je 200 evrov, tam je 150 evrov, se ni nemamo nižje, najnižje na Koroškem, sedaj pa 4 evre, odkot ta predlog, 4 evre, fantastična je, pa v redu, ampak kljub vsemu, politične stranke bojo dobivale 20-20, morali bojo ustanoviti svetniško skupino, z 20 evri bojo lahko veselo plecali, za drugi 20 evrov bojo pa neke račune polagali, v redu. Ampak lista Rožen, ki je v občini Ravne dobila največ mandatov, bo na slabšem, kar ni prav. Žal, v Sloveniji imamo politične stranke, nestrankarske organizacije in tudi liste, ki pač niso člani dobenih takih ali drugačnih organizacij. In jaz mislim, da to ni prav. Jaz sem pripričan, da je treba za delovanje občinskega sveta, glede na to, da je lista Rožen dobila toliko in toliko glasov največ, da se mora najmanj izenačiti z enako samostojni svetnik, enako z ostalimi političnimi strankami. Jaz tu ne vidim, zakaj je to razlika. Čemu, komu na čast. Kaj pa recimo hipotetično, zdaj bo vedno rekel, ni denarja. Kaj pa če je bile izvoljene samo politične stranke, pa je pa bil. Mislim, izbravim, včasih smo, ne vem, a zaradi tega, da bi nekomu všeč, po drugi strani nam pa, bom rekel, mogoče bežijo desetine tisoče evrov za neumnosti. Pa ne bom rekel namerno, včasih se tudi zmotimo, včasih je nestrokovno. In jaz bi v tem delu resnično predlagal, da ostane pravilnik za politične stranke enak. Zakaj ga spreminjati? Tako kot je obstoječ. Ne spreminjati je, kakršno je. Za svetniške skupine, za samostojne svetnike se ne zapiše na tak način, da se finančno izenačijo s političnimi strankami, če že morajo, zaradi tega, ker zakon oziroma računsko sodišče to zahteva, polagati račune, kako je kaj, jih pač naj, bojo vzeli to v zakup, vendar za kaj 20 evrov. Mislim, že z tega vidika pogledamo, nič ne bomo privrčali, nič bolj bogati ne bomo, pa še to, bom povedal, do zdaj tega še nisem povedal, nismo dali na beli dan, ker smo enkrat pred leti, lansko leto smo kupili par klopi v Ravnah za občane in je bila taka revolucija, kot da smo zločinci, ker smo to naredili. Mi smo v lanskem letu tudi donirali sredstva za nakup motorke v kotoljskim gasilcom in sredstva za nakup motorke gasilskemu društvu Ravne. Pa nismo tega nič govorili, a ne? In to imamo še zmeraj namen delati. Slovenska gmotka stranka je to delala vsa leta, očitno edina, ampak je dela in bomo še delali. S tem nas omejujete. Mi želimo del sredstev, ki jih dobimo, da tudi nazaj občanov v takle drugačni obliki. In jaz mislim, da z vsem spoštovanjem do predlagatelja to ni potrebno. Ni potrebno. Tekujemo se v politične stranke, ki imajo svoje pravila igre, svoje zakonodaje, svoje statute, svoje normative. Sedaj nas pa v bistvu priseljujete, da bomo ustanovili svetniško skupino, da se bomo pač
In zaradi tega jaz dejansko še enkaj predlagam. Predlagam, da za politične stranke ostane pravilnik tako, kot je. Zdaj ni bilo nič spornega ni bilo. Občina Ravne ni imela s tem nič, ni imela z nami nič dodatnega dela, sedaj ga bo pa enkrat imela. Bistveno več. In lahko prihaja do takih in drugačnih napak. Za svetniške skupine in samostojnega svetnika se naj zadeva izenači v prijemkih, kot pa za vse ostale, pa ne bo dobenih razlik. Na tak način so pa člani občinskega sveta, ki niso kandidirali na listi političnih strank, na slabšem. Hvala. Ja, zdaj, sicer hvala za dober namen, oziroma, kar izvodite, gospod, kad si mi spol povedal, zakaj ne gre to uresničiti, no? Oziroma, na nek način gre. Ja, samo drugačno smer. Dobro, hvala za besedo, pa jaz razmišljam malo drugače. To se pravi, da je ta višina previsoka. To se pravi, se ne porabi, se da nazaj. Jaz pa predlagam, da se zniža, pa že kar v osnovi razdelimo. Civilni zaščiti pa kupimo že kar takoj motorke. Ali pa kaj drugo, ne? To je moje mnenje. Huskvarna. Zdaj prijavljeni z razpravi ste, da je bil podžupan Vrhovnik, gospod Prednik, pa še nekoga, a nisem nekoga prijavljen, ne? Ok, prosim, podžupan Vrhovnik. Hvala lepa. Na nek način smo bili kolegice in kolegi liste Rožen izvani v tej razpravi, pa dovolite, da se tudi mi vključimo. Moram priznati, da ni iz naše strani prišel predlog za kakršnokoli financiranje svetniških skupin in tudi nimam nobene kritike do tega, da je bil ta predlog podan. To je pač danes stvar razprave. Tudi svetniki liste Rožen se ne čutimo nič kaj prikrajšane zaradi tega, ker ne bi dobili financiranje, zaradi tega, ker nismo politična stranka, ker menimo, da nismo zaradi tega kandidirali za teh 44 evrov po glavi. Iz naše strani se to ne zdi nič kaj sporno, sam osebno sem tudi precej zadržan nasploh do financiranja političnih strank in pa do financiranja za delovanje svetniških skupin in dejansko se ne moram odločiti okrog tega, kako odločitev sprejeti zaradi tega, ker če je glavni razlog to, da politične stranke ali pa neke skupine, ki delujejo v tem občinskem svetu, lahko potem ta sredstva, ki jih prejema iz proračuna, dajo naprej nekomu, da pomagajo, je sicer to zelo dobro, ampak ni potrebnega posrednika. Občina lahko iz proračuna direktno pomaga nekomu in to tudi redno počne. In dejansko se na nek način lahko potem ta sredstva zlorabljajo za neke politične namene in se ne uporabljajo za samo delovanje občinskega sveta, za izobraževanje svetnikov, za nek material, ki se potrebuje, ki pa roko na srce lahko priznamo, da kakšnih posebnih stroškov z samim delovanjem občinskega sveta razen z pripravo gradiva nimamo to, te stroške pa zagotavlja občina že skozi postavko za materialna sredstva, samo delovanje občinske uprave in zaradi tega me nekoliko bolj skrbi ravno tista druga postavka za samo delovanje političnih strank, kjer pa pravzaprav ni popolnoma nobenega nadzora nad tem. Medtem, ko vidimo, da ta sistem tega pravilnika pod točko 2, ki je predlagan, je nekako sistem nadzora zelo dobro pripravljen, menim, da na tem področju pravzaprav ne bo mogalo prihajati do nekih nakupov oziroma storitev, ki res nimajo veze z samim delovanjem svetniških skupin in mislim, da bomo tukaj lahko zelo strikni in tudi že vnaprej menim, da se bo te sredstev zelo malo dalo porabiti, ker če gledamo strogo na to, kar ta pravilnik predlaga. Bolj skrbi me tisto drugo področje za delovanje političnih strank in pa seveda globalno gledamo za oba pravilnika, sprašujem, ali je sploh smiselno, da to imamo v naši občini, ker dejansko politične stranke, kot takšne, se financirajo z članarino in z drugimi prispevki in ni potrebno, da bi iz proračuna še ta sredstva namenjali, ki jih lahko recimo, če je to glavni razlog, kot ste že povedali, donacije določenim, ki je to potrebno, lahko direktno to sprovedemo iz občinskega proračuna in pravzaprav ni potrebnega posrednika ali pa nekemu društvu ali pa kakorkoli. Hvala. Hvala, podžupan Vrhovnik. Gospod Prednik, Jani. Hvala za besedo. Jaz sem član politične stranke in kar se mene tiče, jaz sem zdaj na hitro izračunal, to je okrog 160 tisoč evrov v 4 letih z sejninami našimi vred, od oka. Verjetno 20 tisoč evrov, 20 tisoč dol. Jaz
sem za to, da se ukine vse. Tudi sejnine. Povračilo potnih stroškov. Jaz sem prepričan, da liste na volitvah ne bi bile tako polne, ko so, če bi se ukinile sejnine. Povračilo potnih stroškov od doma do sem in to je to. Za tistih 160 ali recimo nekje do 200 tisoč evrov v 4 letih bi mi lahko pa asfaltirali marsiktero cesto. Tako da jaz tu tudi podpiram podžupana Vrhovnika in tega financiranja jaz ne razumem. Niti visokih sejnin, gospod Škafar je rekel, da imamo nizke sejnine. Se strinjam, ampak kar se mene tiče, tu smo zato, da delamo dobro občine, ne zato, da smo financirani. Pa gospodu predniku, zdaj to, da ukinjemo sejnine, seveda ni predmet tega predloga sklepa, no lahko to kot pobudo obravnavamo. Zdaj bi želel pojasniti, zakaj pobuda gospoda Škafarja ni uresničljiva. Zakon o političnih strankah, ki je podlaga, imamo namreč sklep o financiranju političnih strank. Nimamo dveh pravilnikov, ampak imamo zgolj sklep o financiranju političnih strank in pa pravilnik o delu svetniških skupin. Sklep o financiranju političnih strank izhaja iz zakona o političnih strankah in tam lahko financiramo samo politične stranke in jih tudi moramo financirati. Nimamo možnosti, da političnih strank ne bi financirali, kajti zakon pravi, da stranka pridobiva sredstva iz proračuna lokalne skupnosti, če je dobila najmanj polovico števila glasov potrebni za izvolitev enega člana sveta lokalne skupnosti. Torej tudi stranka, ki ne bi prišla v občinski svet in bi dobila polovico glasov, mora biti pa sova politična stranka, bi bila upravičena do višine, višino pa določi občinski svet. Ne sme biti pa nič, lahko je pa sova simbolična en euro, po podatkih, ki mi jih je postregel gospod Halilovič, bodo recimo v prevalah političnim strankam namenili letno izjemno nizko vsoto, to je možno izenačenje, no? Da torej političnim strankam pravzaprav ukinemo, pol bomo izenačeni v tistem drugem delu pravilnika, ki ureja delovanje svetniških skupin. Ampak najbrž niste mislili to, no. Oziroma razni gospod prednik je to mislil, ja, pa gospod Vrhovnik tudi. No. Teda drugače ne moremo izenačiti, ker v delovanju svetniških skupin pa denar ne pripada stranki, stranka je pravna oseba, da se razumemo sedežom, ne vem, SDS, Trstenjakova, Pet Ljubljana, in denar pripada iz prvega sklepa stranki, pravni osebi, ne vam. Ker če vi stopite stranke, bo to drugi ljudje in stranki pripada denar. Medtem ko svetniškim skupinam pa pripada svetniškim skupinam, konkretnim ljudem, ki tu sedite in bote seveda v skladu s temi nameni sedmega člena lahko uporabljali pod splošno dikcijo za potrebe, kot smo zapisali, potrebe za vaše delo v občinskem svetu. No. To je pa neka splošna usmeritev. Zdaj, ne. To motorne žage ne biš niso predvidene. No. A mogoče so tudi možno, da se to za vaše delo potrebno. V prvem delu pa ni nadzora. No. Torej, jaz bi vseeno predlagal take sklepe, ko smo mi pripravili, no, kljub tej debati, ki je šla v različne smeri, bom rekel. No. Ne delujemo z razpravo. Če ni, aha, oziroma, pol moramo se tam opredeliti do sedmega člena. Ja. Torej, po točko 12.1 predlagam sklep, kot je ogradivo, torej občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejema sklep o načinu financiranja političnih strank v občini Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Ena proti, sklep je sprejet. Po točko 12.2 pa bi najprej glasovali o spremembi strani Komisije za statut in normativno pravne akte. Ta sprememba v prvem odstavku sedmega člena pravilnika o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih članov občinskega sveta je sredstvo proračuna občine na Koroškem se dodajo naslednje alineje. Plačilo po pogodbah o delu, plačilo stroškov študentskega dela, plačilo dobrodelnih donacij. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Torej, ta pravilnik dopolnjen s temi tremi alinejicami in pa še sklep za celoten pravilnik, torej predlog sklepa se glasi. Občinski svet občine na Koroškem sprejema pravilnik o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, ugotavljam, da je ta sklep potem tudi v celoti sprejet s temi tremi novimi dodanimi alinejami.
Sedaj bi se zaradil odmor 15 minut, ker nadaljujemo s točko 13, ker bo tudi seja v skladu s poslovnikom, a je potreben dodaten sklep, potem zaprta za javnost, torej 15-minutni odmor. In pa današnja zadnja, 14. točka, torej vprašanja in pobude članov občinskega sveta. Prosim. Gospod Halilovič. Forma viva. Kiparski in prostorski fenomen ni domale naravno na Koroškem, domuje tudi v Kostanjevici na Krki, Mariboru in v Seči. Železo se je odnekdaj bratilo z lesom, betonom in kamnem. Dan danes je beton v Mariboru že skoraj razpadel, v Seči bolj ali manj sameva, le še Kostanjevica je zadržala to že kritem sedanjosti in svoje umetnine s ponosom ponuja svetu. Na avstrijski strani meje je že urejena kolesarska mreža, ki zainteresirane obiskovalce, turiste, popelje po širni avstrijski Koroški v spoznavanju umetniških stvaritev razno raznih kiparjev in krajinskih arhitektov, ki jih načrtno postavljajo v okolico. Na tej strani meje pa se železne skulpture širom Mežiške doline po večini izgubljajo med zaraščenimi zelenicami in le zahvaljujoč entuzijastom nekako preživijo svojo spostavljenost na milost in nemilost v naravi. Predlagam ustanovitev akcijske skupine na ravni županov vseh štirih občin Mežiške doline v navezi s Koroškim pokrajinskim muzejem v težnji po izdelavi ustrezne projektne naloge. Obstoječe podatke o posameznih skulpturah se naj bi poenotilo na enovitem elektronskem portalu na način, ki bi omogočal izdelavo ustrezne QR aplikacije, tisti, ko imate pametne telefone, veste, kaj je to, za sleherno skulpturo, tako, da bi lahko obiskovalci ustrezne podatke s pomočjo pametnih telefonov, tablic in podobno skenirali na kraju samem oziroma vzpostavili podatke s pomočjo ustreznih dotikalnih ekranov. Touch screen, tistku, ne znam angliško. Hecam se. Predlagam tudi poenoteno označevanje obstoječih skulptur v celi Mežiški dolini ter postavitev obvestilnih tabel ob izvozih iz ceste. Morebiti bi tudi lahko izdelali skupno razglednico, na kateri bi bile lahko na risni strani le te predstavljene vse skulpture ali pa izdajo nekaj razglednic z najbolj izstopajočimi formavivami. Istočasno pa bi se ob postavitvi vsake nove formavive izdal filatelistični komplet v počastitev takšnega dogodka. Vsak komplet bi vseboval razglednico, maksimum karto, dotisk na filatelistično kuverto, priložnostni poštni žig in priložnostno osebno znamko. Hvala. Hvala. Gospod Halilovič je bil, mislim, gospod, hvala gospod Halilovič, gospod Škafar, prosim, potem gospod Vezonik, gospod Plevnik, gospod Gašper. No, mi smo pred kratkim dobili v ravne mestnega redarja, kar je očitno se pokazalo kot dobro, vendar je pač redar za več občin in tudi vsega ne utegne. V glavnem je ta naš mestni redar zaposlen do povdne, včasih tudi popovdne oziroma kakih posebnih priložnostih, če ga kdo povabi, niti nekdo gre pravzaprav. Mi smo pa imeli tudi sočasno, sedaj par let, varovanje v petkih, v sobotah, to so najbolj kritični dnevi, podjetja Sintal, mislim, da je bila strošek okrog 400 evrov bruto mesečno in to varovanje kakorkoli se je pokazalo sorazmerno dobro. Zdaj se je to varovanje, koliko ima informacije, ukinilo, določene vandalizmi se zopet pojavljajo, ne rekla samo zaradi tega, ker se je to ukinilo, vendar sem prepričan, da že občutek, da meja je, da je na meji nekdo, ki te lahko prime, pač dela neki red. Mi vsi vemo, da stojimo pred semaforjem, ko je rdeča luč tudi po noči ob dveh, ko nekoga ni, pač obstojimo. Neke moralne ali pa norme, ki se reče tudi strah, imamo v sebi. Tudi, če tisti direktni birič, ki to dela oziroma te lahko kaznuje, vidi, ni prisoten. Ker neke strašne zavesti očitno zmeraj ni, včasih tudi popusti. Jaz predlagam, da se zopet seveda naredimo pogodbo z tem podjetjem Sintala, s katerokoli varovalno službo že, da je pač te kritične dneve prisotna v kraju, ker jaz sem prepričan, to kar sem že rekel, da
le nek nadzor, hkrati z nadzorom pa strah oziroma pričakovanje, da te lahko nekdo vidi, prime, tudi prepričuje določene stvari. Hvala. Hvala, gospod Škafarjo. Gospod Vezonik, prosim. Hvala za besedo. No, kljub temu, da danes nismo sprejeli letnega programa športa, bi jaz dala eno pobudo. Mogoče je še toliko bolj pomembno. S predstavniki posameznih klubov v okviru Zveze športnih društev, ki so financirani po letnem programu športa, smo se že veliko krat pogovarjali o težavah v društvih v prvi polovici leta, ko strani občine še ni nakazil. Prvo nakazil je običajno šele nekje meseca maja. Tako se v prvih mesecih vsakega leta klubi ubadajo z velikim finančnim primankljajem, se je potrebno pokrivati stroške trenerjev, članarin pri panožnih zvezah, licenc tekmovalcev in tako naprej. Zato sprašujem strokovne službe, kakšna je možnost izplačila mesečne akontacije klubom oziroma društvom v prvi polovici leta, ko še niso dodeljena sredstva po letnem programu športa. Sprašujem tudi zato, ker vem, da je bila takšna praksa že v preteklih letih, pa se je to ukinilo. Hvala. Hvala. Bomo pojasnili, kdo je ukinil. Gospod Plevnik, prosim. Nisi nijavno ukinil. Ukinil je računsko sodišče. Mene zanima tule, mi smo naredili kolesarsko stezo, ne, od, bi rekel, železarne pa skozi gre do do dobje vasi. Zdaj pa vidim, da je znak prepovedano za kolesarje tule pri železarni. A ne? Pa ne vem, za kaj. Lepa kolesarska steza, dvosmerna in tak, da to verjetno, tak, da se skoraj nisem upopelati, zanč, no, da ne, me ne bi kdo dobil. Sem videl, da je. Hvala, bom pojasnili. Gospa Gašper, prosim. Gospod Ruprecht, gospod Vodnjov. Hvala za besedo. Na zadnji seji četrtne skupnosti Javornih šance smo se pogovarjali o določenih stvarih in so me ostali člani prosili, da na strokovne službe naslovimo nekaj vprašanj. In sicer zanima nas in prosimo za obrazložitev, zakaj se je pristopilo k podiranju vseh starih dreves na ravnah. Naslednje vprašanje bi želeli vedeti, kakšna je možnost za osvežitev oziroma obnovitev trim steze v Hotuli, kjer je nekoč trim steza že bila. In zadnje vprašanje, ali se načrtuje priključitev oziroma podaljšanje kolesarske steze Javornik Kotle do naselja Javornik in kdaj je v načrtu izgradnja priključka. Hvala. Hvala, gospod Gašper. Gospod Ruprecht, prosim. Hvala za besedo. Jaz sem se sicer mislil javiti v točki 9 v športu, pa smo jo pa ukinili. In sicer sem to našel en list, ko smo Zavod za kulturo, športo, turizem, mladinske dejavnosti ravno na Koroškem so bile zavod podeljene licence za regijske, domčinske, panožne športne centre in to so naštete enih 5-6 centrov. In na koncu piše, na osnovi pridobljenega statusa bo objektu mogoče na boljše izhodišče o prijavah na razpise za vzdrževanje in nove investicije v športne objekte. Pa me zanima, a je bo to kaj izkoriščeno, se je do prijav, a smo dobili kakva sredstva, to bi rad vedno. No. Hvala. Hvala. Bomo priskrbeli odgovor. Ja. Gospod Vodnjov, prosim. Hvala za besedo. Glede na to, da v sprejetem proračunu za leto 2015 na vseh področjih bijajo v oči finančna sredstva namenjena za študije o izvedljivosti projektov, projektno dokumentacijo, nadzor in investicijski inženering, me zanima naslednje. Kdo so oziroma bodo izvajalci in na kakšen način se izbirajo? A je to z direktnim naročilom, za zbiranjem ponudb ali z javnimi razpisi? Hkrati bi pa želela informacijo o vseh tovrstnih izvajalcih za celotno obdobje prejšnjega mandata. To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje pa je, ali imajo gospodarske družbe na področju ZGO-ja, se pravi metal, petrol, energetika in sistemska tehnika, urejeno varstvo pred požarjo v skladu z zakonom o gasilstvu. Hvala. Hvala, gospod Vodnjov. Še kdo? Gospod Odar, prosim.
Imel bi dva vprašanja, nekaj za razmislek. Veliko naših občanov zanima, kje lahko v naši občini odloži odpadni stiropor. Kot so me seznanili, namreč na zbirnem centru komunale le tega ni več možno odlagati, prav tako tega ni več možno odlagati na smetni jami. Bojim se, da ne bodo zaradi takšnih problemov, ki zadevajo vse nas, ponovno začela nastajati divja odlagališča v občini. Na prejšnji seji sem gospod župan postavil med mojimi pripombami na predlog proračuna za leto 2015 tudi vprašanje, zakaj vse je namenjen znesek 238.000 evrov za pisarniški material, kar pomeni kar 1,43% vseh odhodkov proračuna, kar je za mene osebno popolnoma nepredstavljivo visok znesek. Iz odgovora gospodu Milanu Škafarju lahko razberemo, da je za vse mandate svetnikov za njihov gradivo tega zneska namenjeno 1540 evrov letno. Ker je preostali znesek še vedno nenormalno visok, me zares zanima, zakaj in komu je namenjen 237.000 evrov na vse ta zadnje, res ni zanemerljiv znesek in njegova višina zahteva malo bolj podrobno razčlenitev na po posameznih stroškovnih nosilcih. Če so vsi ostali veliko nižji zneski v proračunu za leto 2015 tako podrobno predstavljeni, mislim, da nam tudi obrazložitev in razčlenitev tega zneska ne sme predstavljati problemov. Zdaj pa sem nekaj bi povedal še v razmislek. Nam svetnikom, sej novim mislim, nikako ni omogočeno, da se lahko dobro pripravimo na seje občinskega sveta. Zakaj mislim tako? Kdo od vas se je lahko dobro pripravil na vse točke današnje seje, če je dobil 1000 strani gradiva šele v petek? Seja pa je že 4 dni kasneje. Prosim vas, da razmislite o tem in da nam poskušate gradivo poslati prej. Prav tako vas obveščam, da kuverta, vsaj moja, z gradivom sej prihaja vedno odprta in napol strgana na moj dom in vas prosim, da jo nam pošiljate priporočeno. Hvala. Hvala, gospodu Odru. Bomo vse odgovorili. Zdaj, kde je proračun, bi lahko sva prej vprašali, ampak dobro, bomo vse odgovorili. Ok, torej, ni več vprašanj. Zaključujem sejo. Šesto redno sejo. Hvala vam za sodelovanje in delo ter odločanje. Glede na to, da pravilnik o športu in pa LPŠ nista bila potrjena, so bomo kratkem organizirali novo sejo. To bo najbrž sva predslavnost na sejo, ki bo pa pol okrog 12. aprila na občinski praznik. Torej, se v kratkem vidimo na eni najbrž izredni ali pa celo redni seji. Hvala pa za danes.